si ti tako, kaj pa lahko sploh verjamem, ali pa pol tak Bill Gates, pa Bill Clinton. Ja. Bill Clinton je bil v bistvu Ja. predsednik najmočnejše države na svetu. In pa je to vse tako povezan, pa Epstein, pa milijarderji. A veš, si tako, pizda, oni nas jebejo v glavo. O čemu bomo govorili? Ja, dej scenarij. Ja, se sem vam poslal. Nisem še uspel pogledati. Jaz to nisem dobil nič. kao. Vse pozdravlja moja mami, ki je rekla, da je naša največja fenica. To zmeri pove. To je pa Da vse od posluša. Andreja, mami. Ja, Tako ne da vem, se so morate tam, zmeniti. so tam. Je pa dala eno opozorilo. Nekaj pa zelo ni všeč. Včasih niso bile všeč. Sin je všeč? Kaj? Svoj sin je všeč? Nekaj jo še bolj moti. Še bolj na tem podcastu. Ajde, slišimo. Včasih ji ni bilo všeč, ker si imel kavbojke tle za menoj obešene. Tega več ni. A veš, da sem, preden sta prišla, Si jih dal dol. sem imel klele, ne, hlače so bile in jaz tako, ma dej bom zdaj dal stran. De nazaj, evo, stari, de evo, nazaj, de nazaj. Ampak to tudi tvoji mami ni bilo všeč. Mame to opazijo. Tako da hvala, ker si dal stran, ampak še bolj najslabše, če to tudi tvoja mama moti, so pa občasne kletvice. To pa... Moja mama veliko preklinja, tako da. A res? Ja, to zgleda ne mot. A res, zanimivo. Sem škraba ne preklinja tok, nisi se navzel. Ne. Tako da prosim, če lahko zmanjšamo. Nisem vedel, da tvoja mama gleda, sem mislil, da ne, ker nikoli ni prišla na noben naš event. Lahko da sem jaz kriv. A si Prepovedal? Nisi povedal, da Ne, imamo prepovedal nisem, samo povedal nisem. Ja. Ja, ne, če Mislim, nisem spremlja, bi skrival. slišala, verjetno, ne, da imamo. To je res. Lahko naslednjič, če bomo še imeli kdaj. No, lej, sej, če bo hotla. Tako. če Ne, bo lahko hotla. bomo Ne enkrat, nasilili. bomo naredili enkrat podcast z mamami. Za materinski dan z mamami. A da nas je 6 ali da so samo one 3 namesto nas? Samo ne. Ko bo boljš, To vam bi bilo, ja. Ja, pa da je bilo zabavno. Ja, ne, folk po mojem misli, da je to folizi delati. A veš, kad tako doskrat reče, da bom jaz nekaj. Ej, folk vse misli, da je izdelati. Tako nasplošno. Na splošno. Ampak tisti, ki nič ne delajo. Kako se že temu Te pa reče? najboljš vejo. Drune, druge... Dunning-Kruger Kak? efekt. Dunning-Kruger. Tako, mislim, da. Dunning-Kruger, to pomeni, da... da Da preden malo veš, da bi vedel, Tako. da koliko ne veš. Ne. Tako, ja, to Ja. pomeni. In večina folka je za večino stvari v tem, ja, da malo o nečem ve, ampak premalo, da bi vedelo, koliko je še stvari, ki jih ne vejo. Ampak mi vemo, da ne vemo veliko. Ne. Mislim, Nas je pa že life naučil, da tudi takrat, ko mislimo, da kaj vemo. ja. A? Ja, prideš do tega, da vidiš, da nič ne veš. Ne. Ampak ne zgleda, pa tudi blevetamo, Ja, se, ja, veš, taka vdaja je, da težko bi oddaja. oddaja. Ja. Program. Nekaj moč govoriti. Sej, meni je fajn. Zdaj v bistvu z vama spet lahko oddaja, zato ker jo oddaja lahko Starlink satelit. Veš, oddaja je bila, ime oddaja je, da oddaja signal iz nekje, iz enega krožnika. Ampak, ko je pa po kablu internet, pa ni oddajanje. Ne. Pa nič ne oddajaš. Ne. Ti oddajaš signal, ne, sej v bistvu informacijo. Andrej. Lahko bi rekel. Ampak prosim, tudi, ne temu reči, dajmo se to zmeniti. Ja. Ja, podcast, ja. Zanimivo. Ej, ti si nekam rekel, da greš, sem mislil, da si že šel. Ne, veš kaj, čez 3 tedne grem v Maroko. Spet, ja. Hudo, kaj pa A se boš? spomnite, kaj sem vam razlagal za Maroko? Ja, takrat, ko Za si ti čarobni Maroko. odkril, da je fajn biti v dobrih Sebe, hotelih. pa Ja. malo sem se povezal sam s sabo. Tako, pa fancy tako. hotelih. Ja. In zdaj boš ponovil. Ja, mislim, ista destinacija, ampak ne vem, kako bo. Ampak ti nisi isti. Jaz sem drugačen, Maroko je tudi drugačen, tako da bo drugačen odnos. Vse bo drugače. Vse bo drugače. Ja. Ampak ja, ne, veš kaj, jutri bi že šel, pa čim prej, zaradi vremena, ampak imam neka snemanja in pol sem videl zadnjo snemanje, ki imam, takoj naslednji dan. Top. Grem in crazy so karte, mislim, to je 150 € je do Maroka. Ne. Pa Maroko
Glizan se en dokumentarc gledal, ekonomsko v bistvu najbolj razvita država v Afriki. Ne vem, če ste to vedeli. A ni Južnoafriška republika? Mislim, da ne. Ali pa, če se ne motim, da najhitreje raste. Ena od teh dveh stvari, ampak mislim, da ima najmočnejšo ekonomijo, tako nasplošno. In čutiš to. Zanj smo se pogovarjali. Kaj bi rekel, koliko je povprečna starost v zahodnem svetu? Ja, vem, tam Nigerija je nekje 18, ne? Nigerija je 18, Amerika pa mislim na 40. Ja. Mislim, da so na 40. Sliši mi smiselno, ja. Ja, te, crazy, ha? kako se reče? Države v razvoju? Države, ne, starostne piramide so čist... porušene na zahodu. Ja, no, pa ne Lamborghini dealership je samo v Južnoafriški republiki. Pa je to dan, ja. Klej, gledam, v Maroku ga ni. To se da Johannesburg pa Cape Town. Ja, klej pogledam, pol vidim. Je mogoče več bogatašov tam, ne? Sam tako overall. Ja, razlike so velike verjetno v Južnoafriški republiki. Ja, sigurno. Se v Indiji imaš tudi verjetno Lamborghini dealership, pa ni ekonomsko. V Indiji imaš, ja. Ne, pa Indija je močna, mislim, že zaradi tega, Indija je koliko je resna velika. država, ja. Ja, sam, če tako pogledaš povprečnega prebivalstva, mi pa živimo slabo, ne? Mi pa živimo v črni luknji, lej. Ja, ne, Croatia, Bosna tudi nima. Ja, ampak mi smo tam na sredi, ja, veš. Mislim, predvsem imamo Italijo zraven. Ja, imamo, ampak klej je tak. Pa Nemčija. Klej je tak, dead zone. Tako da si se dober. Ne, slabo. Blizu si. Ja, recimo, ajde. Lahko bi se... Ja, lahko bi bilo slabše. Spet je mama kriva nekaj, ne? Ne, ni. Mogo v Italiji se ti rodi tam zraven dealershipa. Ole, klele, v Puerto Rico je. V avtu. Čak, da vem, kje je na ledrzicih. Da se fajn popuca. Na Havajih je en dealership, zanimivo. No, veš tako, sred morja. Koliko pa imajo dealershipov na svetu oni? Ja, če bi tole vse preštel, kaj sve mene, jaz bi rekel, da je 300. A toliko? To je malo. Kjer pa od teh luksuznih brendov in gre najbolj zadnja leta? Ferrari pa Lambo. Ferrari je najbolj profitabilen. Ja, oni so najbolj profitabilni. Zdaj ne vem, kako točno so imeli revenue, ampak Lamborghini ima zdaj že zadnja leta skozi rekordne kvartale. Skozi. In zakaj misliš, da je tako? Urus. Te modeli ful prenesejo. Zanimivo. Ker je bolj praktično ga imeti. Ja, itak. Tega se ful proda. Tako cool so datali. Ful se proda. V bistvu so tako... Da nisi ti spromoviral to? Ja, meni se tu zdi. Ne. Od takrat je nek porast. Ja, ki je začel. Da smo začeli podcast. 5 let nazaj. 5 let nazaj, ja. Takrat, ki je Škrajeva celo Slovenijo naučil, da se ne reče Lamborghini. Ja. Upam, da to zdaj že vejo vsi. Ja, ne, zdi se mi, da oni so ful dobro izkoristili to, da Ferrari je hotel postati ekskluziven, pa kao ne moč ga kupiti, pa tako. Lambo je šel pa na to, če imaš cash, lahko kupiš. Ja, pa tudi to, da lahko je ta kripto customiziraš in, a veš... A tega Ferrari nima? Avto, a ne? Vse Ferrari lahko... Kjer brand, sorry? Lambo. Aha, bolj kot Ferrari. Ja, Ferrari ne moš rozovzga narediti, a ne? Aha, ne pustijo. Ja. Pa tako, oni so res tako, hočejo biti tako nek ekskluzivni klub, kjer ne smeš se ti nekaj zajebavati, ne? Mi ti bomo povedali. No pa to je, a te ne prisilijo oni, da kupiš neke modele, ki se ne prodajajo, če hočeš pa kupiti enega, ki je pa ampak to imajo pa zdaj že skoraj vsi brendi. Aha, da moš pa dokupiti. Tudi Porsche je ful znam po temu. Ja, to je res, Porsche je tudi. Če hočeš neko alokacijo, da moš prejmeti, ne vem, 2-3 že pa. Ja. Kaj pa si tam mali zdaj najbolj tako želijo, pa ne rabite avto, ampak sem tako nasplošno, kot ti misliš? A ja, od materialnih stvari. Ja. Ampak avti so verjetno vse bi rekel še vedno, da so avtomobili. Zanimivo, da so to ni spremenili. Da nismo neki novega našli. Ure so zdaj spet. Se vidi, da se ne spremlja. Ja, Rolex ima, mislim, da ful bolane rekordne rezultate par let zdaj. Se mi zdi, da se je brand no, je pa res, da ekonomija raste in pač te brendi rastejo z njo, zdaj pač recesija bi verjetno malo resetirala to.
Pa razlike se mi zdi, da med sloja, ne? Zato ker ti, ko imaš en sloj, ki ima veliko več, on začne iskati take stvari, ne? Malo luksuzne ali pa take, ki niso običajne. Tega včasih verjetno ni bilo, ker smo bili bolj sploščeni. Ja, po mojem med mladimi še vedno je, ne vem, iPhone po mojem statusni simbol. Če imaš pač nek najboljši model. AirPodske. Ja. Ampak iPhone, ko smo mi bili mlajši, ne, to je bilo res luksuzno, tako res. Ja, pa se je še Tudi zdaj mogo si v novega, tujino tiskati. nov model med Čist na zdaj. začetku, ja, ko ga nisem Ja, jaz sem imel punco, partnerka je bila in mislim, da je prvi iPhone ali drugi bil, ta 3G, je bil ta drugi, ne? Ta drugi, ja. In je prav tako hotela iti v Italijo si ga iskati in bil je tako čuka, pa takrat je čuka bilo. Ja, Telefoni so bili 200 €, veš. Ja, Večina, to je bil preskok, ja. To mi je meni bilo tako, what? Res tak luksuzen statusni simbol, če si ga imel tako na mizi. Pa še tak je bil, mislim, da je bil čist kromast od zadaj. Ne, zadnji je bil piano black. Aha. Ja. Krom je imel pa okrog. Aha, ja, prav tist krom je bil in vsi telefoni so bili plastični, taki lahki, ta je bil pa res tako drugače bilo narejeno. Se zdaj že Samsung, pa to je dosti podobno, ko probavaš med sabo, ta titan pa tako ne. Ja, zanimivno. Na Kanarcih smo bili. In? Ne vem, če si videl video. Sem videl malo. Ja. Se je videl, dobro izgleda. Super, Kako ti je bilo? Ja, fantastično vreme. Vreme, to sem zdaj res videl, koliko vpliva. Pa lepa lokacija. Imel sem rep razgled. Ja, to pa res je. On je imel hotel, pa je bil tako, mislim, razgled res na golf igrišče, pa, Wow. pa morje. Ja. Ne, res je, razgled je bil res bolerno. Fajn. Si se pol joinil. Pol sem se joinil v hotelu, sem rekel, ne bom jaz tam brez razgleda. Nekaj je bilo zanimivo, en dan smo naredili hackathon, vibe coding, in je cela ekipa probavala malo te tule za kodiranje, ker ne rabiš pač znati kodirati. In se spomnim, ko smo mi lani se malo igrali s tem, se pravi točno 12 mesecev nazaj, in ti si tudi, pa jaz sem tudi takrat prvič probal za res, Lovable recimo, pa Vizirov. In smo bili tako lani navdušeni, wow. Ne, mislim, da Vizirov takrat sploh ni bilo. Replit, mislim, da smo začeli. Replit pa Lovable. Replit pa Lovable. In smo bili ful navdušeni, wow, jaz lahko kar sam nekaj naredim, ampak si rabil 2 dni, ko si se tam zabaval, pa počasen je bil, pa tako res si čakal ful časa, pa si dobil novo verzijo, ki je imela bage in pa si mogel popravljati. In zdaj letos, ne, jaz tako odprem, grem Lovable in tako že vidim, da je UI-able, da so spimpali izkušnjo. In one-shotam, se pravi, to pomeni, da z enim promptom eno stvar napišem, zelo detajlen prompt za aplikacijo in mi naredi celo aplikacijo. In tako dela, dobro zgleda in sem bil tako čist navdušen. No. Prav ta preskok vidiš, kaj se je v 12 mesecih naredila, ne? Eksponentno. In prav vsak let bi jaz tako imel, veš, take touchpoint. Vsakič, kaj poslušam to, veš, kad tako opisuješ nekomu, sem tako, joj, moram zdaj, ko prijem dam nekaj napisati. Ja. A sam se ne spraviš tako zraven, da bi... Ja, delaš druge stvari, ja, veš, pa pol na koncu dneva lih nimaš zdaj več full energije, da bi to. Ja. Ampak zdaj le pa tako, ko si govoril, ko sem lih včeraj bratu na kosilu govoril za nek app, kva bi bilo hodo narediti, pa sem zdaj tako, dej, gremo. Jaz imam sploh enega, ampak pa takih frendov, ki glih enemu sem prejšel vikend, rekel sem, to je zdaj najboljši čas zate. Ker par frendov poznam, ki so tako ne bili dovolj tehnični, ampak so tako hackerji po duši. In zdaj so dobili super power. Ja, Timotej je to recimo. Gračner. Aha, ja. Kva je on, tam sem videl, kva je zdaj že naredil si za svoj shop. Fuck, amazing.
Ja, in pa takih poznam in to je zdaj, to jim je pa zdaj. Oni so v Luna Parku. Ja, res. Prav tehnično se ti odmakne omejitev in Pospešiti vse. ja, se je ta neki izraz je bil na X-u, speed of thought, se pravi hitrost misli. Ti imaš v bistvu idejo in ti jo lahko že izvedeš, a ne? To včasih nisi mogel. In je res era za builderje prihaja in ful sem excited. Ja, to sem hotel reči, imeli smo ta hackathon, vsak je predstavil neko idejo v 3 minutah in tisti, ki je zmagal, je dobil 300 €. Ampak cela ekipa je probala to, večina izmed njih prvič in v bistvu marketinški tim je že začel svoje appe buildati za interno uporabo, ki jih dejansko uporabljajo. Ne? In v bistvu s tem smo malo spodbudili, da se folk spozna, malo jih potisneš v to, a ne, in res vidijo. No, to je hudo, to je ful dobra ideja. In to, ko bo speed of thought, pa ta hitrost vsega, mi, ko smo v tem, po moje, to je za nas super era, ampak ful me skrbi, ko smo se glih za te luksuzne stvari pogovarjali, po moje bojo še večje razkoraki med ljudmi, ki se s tem ukvarjajo, pa te, ki ne vejo, kaj se dogaja. In to bo po moje ful destabiliziralo družbo, ne, ker ti boš res tak leverage imel, tak vzvod boš imel, sam boš doma naredil app, pa ga poscalil ful in ljudje bojo pa sam gledali, kako se je to zgodilo. In to me malo skrbi. Ti si imel prej omejitve, da če si hotel imeti, če si hotel nekaj velikega narediti, si rabo ful ljudi za to in ti nisi mogel kar jutri dobiti te ljudi, nisi jih mogel tako iztrenirati, nisi imel pa pol kapitala, da bi to kupil in ti si bil zelo omejen. Zdaj boš pa lahko ti brez to, da to mi sam, pa skoraj brez keša naredil nekaj, ki ima zelo velik vpliv. Ja, sam lih pol pa usporedni efekt s tem gre pa to, da bo pa več ljudi to lahko naredili, bo konkurence to hujša, ne? Veš. Ja, seveda, sam trg, jaz verjamem to, da na koncu pita se veča. Ja, sigurno se veča. In tudi, če bo 10, pa nikoli ne bo 10%, ta 1% ljudi, ki bo to zdaj izkoristil ta prvi, ne, ja, tam bo competition, samo na drugi strani imaš pa 99% ljudi, ki pa pač, ja, gledam se ena ful dobra rekla, jaz sem se z Nankom pogovarjala, a bo AI kdaj nadomestil ljudi, ne. Veš, to je pogovor, ki verjetno zamuja 10 let, ne. Mislim, že zdaj jih nadomešča v nekaterih aspektih, ja, ampak vedno bolj jih bo, popolnoma verjetno ne. Tako da ni simpel odgovor, ni dobro vprašanje. Ne? Mislim, kaj mene najbolj fascinira je to, da nekako, ali saj ta neka laična populacija smo mislili, AI bo najprej nadomestil te neke matematične operacije, pa to, ampak umetnost, kreativa, to pa pač bo človek tisti, ki bo imel še vedno premoč. In v bistvu smo mi najprej zdaj zajam talje skrekala, ne, imamo pač nek nano banana, ki naredi, mislim, ki je neštetokrat bolj kreativen, kot si lahko, mislim, kot nek človek, ne. Mogoče si malo preveč dajemo ljudje. Ja. Mislim, ta kreativnost, ta veš debata, človek je kreativen in to je nekaj unikatnega. Ne vem, če sta Darren Brown, veste, kdo je? Tisti iluzionist. Ja, v bistvu malo tako s psihologijo proba stirati stvari. Ni čarovnik, ampak tako on te v bistvu zmanipulira in ugiba stvari in podobno. On je imel eno oddajo, kjer je... Mentalist, mislim, da... Ja. Ena epizoda tega je bila, ki je ali so bili 3 najboljše te neke copywriterje oziroma kreativce iz oglaševalskih agencij, jih je zaprl v sobo. In je rekel, vi se morate zdaj za ta biznis spomniti logo, ime pa slogan. In oni so tako 6 ur to razmišljali, in on je prišel pol noter in oni so njemu to predstavili in on je imel cel cajt tam eno tablo, ki jo je odprl in je pokazal točno ta ime,
točno ta logo, Aha, že prej je to on. že prej je to naredil. In podzavestno so. Podzavestno, ki jih je on prišel iskati v hotel, ki so prišli v taksi, on nastavil te kjuje. A veš, da je tam ena imela na majici nek napis, pa nek logo. In on jih je v bistvu zmanipuliral, da so oni imeli feeling, neki full hudi strokovnjaki, koliko so oni unikatno stvar zdaj naredili, ker so bili kreativni. Ne? In a veš, zdaj bo prišlo pod vprašaj to, kaj sploh je kreativnost, ker ti v bistvu samo stvari, s katerimi si prežet, ki si jih videl, malo skupaj sestavljaš, ne, v neko smiselno celoto. In točno to LLM dela. Samo da ima on full več neke procesorske moči, pa več stvari je videl, oziroma je videl celotno znanje človeštva, vse, kar je bilo napisano. Kmalu bo vedel vse, kar je bilo posnet, karkoli vizualnega. In zdaj ti proti temu tekmuješ o kreativnosti. In to se mi zdi, da bo full tako enih vprašanj odprla, kaj to sploh je. Kreativnost. Mislim, v nekem prejšnjem letu, dveh smo pol rekli tako, v bistvu zmago bo tisti, ki bo imel okus, AI bo imel kreativo, ampak zdaj bo nek človek z okusom tisti. Čeprav zdaj smo tam, pač boš imel pač na drugi strani enega AI agenta, ki bo on imel okus glede na to, kar je bilo okusno v preteklosti. Ali bo znal pa tako dobro testirati, to pa bo ugotovil. Tako da spet tudi če bo vsi imeli te agente, boš ti, da boš zmagal, mogel imeti neki ekstra, ki imaš pa ti v sepane. In spet bo ta okus. Ali pa bo še naslednjih 20 let tisti, ki ima več procesorske moči, bo pač imel boljši output. Ja. Se mi zdi, da ljudje tudi cenimo ta nek, recimo, kako se umetnost gleda, ni tako, a je neki ful lepo, a je neki, ampak je neka zgodba not zapečena, neka zgodba okoli tega. Ja. Sej, to je pa ta nek energy, ki je not zapečen. A poznate ta komad? Zdaj je, lahko da jih je več, za en komad, no, vem, da sem pa slišal, ki je bil zdaj ful popularen, ki je v bistvu AI generated. Vidim na YouTubeu veliko teh. En je tako bil zdaj na teh lestvicah. Top, ki je bil že prvi komad, ki je v bistvu. A ne country komad? Ne, vse mogoče ga lahko najdem pol. Vem, da je neki AI artist je na Billboardu bil number one ali neki task je bilo, pa je bil AI. Mislim, ljudje cenijo, pa verjetno bomo zmeri bolj cenili, ko bo zadnji zgodba, nekdo je to ročno naredil. Ampak verjetno bo to butično. Sej o tem govorim, da kaj bo naredilo razliko. Recimo, eno knjigo sem bral od tega Seth Godina, obstaja neka vas na Kitajskem, ker cela vas v bistvu replicira te znane slike, veš, Mona Lizo pa tako. In oni to naredijo toliko natančno, da laik ne more videti razlike. Ampak, veš, value ni noter zapečen v tej sliki, ampak je v dejanski Mona Lisi, ki je original, ki je edinstven, ki je Leonardo je narisal. Kaj je neka zgodba za tem. Zgodba, In zgodba je energy neka. To je res. In z vidika brandov je to, kar si ti rekel, ful res, a ima zapečeno neko zgodbo noter? Ali pa ne. In spet priješ do testa, ali pa neke psihologije ali pa nekih medčloveških kompleksnih povezav, ki jih imamo mi med sabo, da nam bo tako, to je AI, malo slabš mi je to, če pa človek, mi je pa malo bolj čutim connection s tem. A ste se kaj igrala z Suno? Za muziko delati? Mislim, crazy. Pač tudi daš en prompt noter, napiš mi pesem o tem tudi v slovenščini. Generate. Ti generira, ne vem, 1 minuto in ti da, mislim, 2 ali 3 verziji. Pač vse so že tako good. Mislim, noro. Se mi zdi, da bo ljudem to ful neprijetno, te spremembe, ki prihajajo. Ful stvari bomo mogli na novo postaviti v glavi, a se to sme, a je to preveč podoben kot Taylor Swift, a ima ona pravice, kaj so sploh avtorske pravice, kaj je kreativnost, to, kar sem prej rekel. In toliko je enih, a pa tako bom rekel, koliko ljudi je živel do zdaj vse skup? Mislim, da 100 milijard. 100 milijard? To se mi zdi pa ful preveč.
Čakaj, to se mi zdi ful preveč, po feelingu, ker za nas je koliko 7. Ja, dej, Mi bi mogli enega agenta imeti, ki bi skozi poslušal. Pa bi rekel, če te mi ne nagovorimo, bod tih, ker te pa nagovorimo, pa nam takoj odgovora. Ne? AI Jamie. Ja. Praviš, 110 do 120 milijonov, milijard. Zanimivo. Bi rekel full manj, ker največ nas je živelo tako ene. Ja, se si rekel full manj. Ja. A veš, naenkrat nas nikoli ni živel, niti blizu milijarde, po mojemu. Mislim zdaj. Ja, ampak... predtem, koliko je bilo milijard. Ja. Sama veš, to, ki je... Dolga zgodovina je, veš. Dolga zgodovina, ja. Ja, to je res. Kaj homo sapiens je kaj? 120, 150 tisoč? Ja, nekaj tazga, 150 tisoč let. Pa pol 40 tisoč let je, da je bila ta revolucija agriculture. To je 10 tisoč let pred našim štetjem. Aha, tako je. Ja. Aha, tako leta, to pa ni 2000 let nazaj, da s njim ni bilo toliko malo. V bistvu mislijo, da nas je bilo med 250 pa 300 milijoni. Jaz bi še manj rekel, ampak ja. Aha, ti bi manj rekel. To se mi zdi res malo. Mislim, da... Zadnjih 100 let smo res ful zrasli, ali pa še manj, verjetno, zadnjih, 50 let. Ja, po drugi svetovni vojni je bil boom. Pač prebivalstvo ful. 100 milijard, to je kar veliko, ja. Jaz bi manj rekel. No, ampak to sem hotel reči, 100 milijard nas je živel in 99% teh, po moje, v svojemu lifeu niso videli velike spremembe svojega lifea. Ne, vse so. Že sam to, da ti večino časa. Že sam to, po mojemu, ti živiš v miru, pa prej pa vojna. Ja, take spremembe so bile. Tehnološka sprememba. Tehnološka pa ja. Mogo bi to reči. Se pravi, ni se tvoj life spremenil zaradi tehnologije sploh. Ja, to pa je. Mogoče, če si imel res srečo ali pa nesrečo, da si glih živel med tiskarskim strojem, ki se je izumil. Ampak velika večina ljudi ni videla sprememb. No? Zdaj pa smo mi generacija, kjer jaz sem videl 1, 2, pa zdaj 3. Se pravi, internet, mobilna, pa zdaj AI se začenja. Ne? In znotraj AI-ja bo čez tok industrij, pa čez tok področji sprememba. In po moje je to nam prehiter, da bomo lahko te stvari sploh si usmislili. Prehiter. Zdaj je bila ful viralna ta študija, ki so naredili, da je Gen Z prva generacija, ki ima nižji IQ kot prejšnja. Ja, res. Po nekih meritvah. Mislim, sej, po moje je to ful lahko pripisati social media, ne, vpliv. Pa mogoče tudi igram, kakšne so. A spomniš ono, kar sem ti poslal? To mi je bilo ful dobro. Meni tudi, ja. Se pravi, igre v 90-ih, računalniške igre, so bile ful težke in zahtevale so veliko potrpežljivosti pa ponavljanja. A veš, ti si umrl, ali si mogel pa tako, nič sploh ti ni dal, mogel si ugotoviti sam, kaj se zgodi. Današnje igre so pa zelo tako, za roko te prime, tako na ekranu ti že piše, da je tja, zdaj pet, tako. In da Gen Z ne more sploh igrati, se pravi, če se zatakne, neha. Je konc pač. To mi je bilo ful smisel, to, kar si mi poslal, ful sem še razmišljal o tem, pa sem se malo svojega otroštva spomnil, kaj sem imel recimo ta PlayStation 1, in ti ena trgovinca je bila z rabljenimi igrami za Bežigradom, Mantis. Mantis. Z rabljenimi igracami, kaj? Ja, CD-ji so. CD-je. Ja. Rabljene. Ti si svoje prinesel, pa ti jih je on odkupil za ful mal. Lahko si pa druge pač vzel. Ne? Se pravi, takrat nisi prek interneta mogel igrce kupati, niti je nisi naročeval. Ali si šel v Big Bang, pa si novo kupil, pa je bila ful draga. Ali pa od pirata. Ne, ok. Ko še ni bil skrekan PlayStation. No, in jaz sem imel mali nabor iger na voljo, ker si imel omejitev keša, pa omejitev si tudi imel, da si ti mogel dejansko tja fizično iskati. Ne? In zdaj ti si bil nekako stak z eno igro, in točno se spomnim Tomb Raider 4
Jaz sem bil tudi premali za to igro, veš. Sem dal noter, sem prišel do neke sekcije in igre so bile take, enostavno nisi vedel, kaj zdaj narediti. Ti si bil pač zataknjen, čist. In zdaj, v današnjem času, če bi se mi to zgodilo, vem prav pri sebi, jaz zaprem to igro, imam PlayStation Store, Mi da so skupaj nekaj igrala in on tako, in sva se malo zataknila, in on tako, pa dej, pogleda na YouTube. To sem se heco sem se. Ja, heco se. Ampak koliko sem bila tam? 10 minut. Ne, Ja, ne vem. No, tako, res nisem mogla. Ta je bila prav tako old school feeling, ker nisi, redke so take igre. Enostavno ti ne da dosti namigov, ti moraš vse probavati. Vse probavaš. In še enkrat greš probavati, če si kaj zgrešil. In po moje ta užitek, ki pol rešiš, je ful večji. Ja, itak. Mislim, to smo zgubili. Ko sem ta klip videl, sem se res spomnil, saj omen tudi to igro Prince of Persia. To je bila, a si igral to? To je tista, ko od strani gledaš. 2D, Ja, Jordan Mechner je to naredil. Saj mislim, da je bil na Lexu ful zanimiv model. Se pravi, to je bilo tako, igra se začne in spod je timer 60 minut. Se začne odštevati. 3 življenja imaš in to je to. In ti začneš, se tam premikaš po tem labirintu in recimo priješ v drugi level. Pa priješ v tretji in pa se tam zatakneš. In veš, čas se odšteva. Pa te pa še ubijajo in veš, kaj se pa zgodi? Od začetka, stari. Tako, ko pomislim zdaj, pa takrat sem se res matral, pa sem recimo prišel, mislim, da je bilo 12 levelov. Ne vem, recimo si prišel do 10. Od začetka. Če si umrl. Tako noro, stari. In povej pa naprej, kaj je bila ta teorija, o čem govori. No, ja, teorija se pravi, da se ti možgani, se pravi, da glede na to, kakšne igre si ti igral v mladosti oziroma v otroštvu, ko so možgani ful plastični pa se razvijajo, da se ti je drugače stari osebnost naredila. Da si bolj ustrajen. Da so igre, da je zdaj nek link, neka povezava med tem, kakšnim igram si bil ti izpostavljen. Vse veš, če bi pogledali polno generacijo, v 60-ih, ko so imeli neke namizne igre, je verjetno spet drugačne. Tako, to je res mi zanimivo. To mi ni problem, da Gen Z igra igrice, ampak da napačne. Napačne. Je pa mislim, da pri teh, kar je pa v prid Gen Z, da so pa te nove igre ker so ful bolj multiplayer. Da je več enega svetla. Pa dost hitreje se vse dogaja, da je pa ta hitrost, koliko ti hiter odločitve sprejemaš, pa to, da to imajo pa Gen Z-evci najbolj, če so take igre recimo igrali, pa bili izpostavljeni takim igram. Kako bi to sploh dokazal? Ker tako sliši se mi ful smiselna teorija, pa tudi vse sem razmišljal, pa tako pol o lifeu, zato ker life je v bistvu samo ena kompleksna igra, če tako pogledaš. Zelo kompleksna, pravila so zelo, težko jih, veš, ni tako. Ja, po nekih zunanjih dejavnikih se moraš odločati skozi. Pa nedoločena pravila so, ni tako vsi igramo po istih ampak fizikalna pravila so enaka. Tako, to pa je. Pa psihološka pravila so tudi enaka za vse. Ti v bistvu moraš v družbi, greš v šolo, greš pol na trg dela, ljudje so takšni, kakršni pa so, in ti vse navigiraš čez to, pa delaš odločitve, tako kot si ti rekel. In sem prav tako razmišljal, mogoče smo mi imeli samo srečo, da smo take igre pač igrali. Jaz sem full game. In v bistvu se ti ta neka vztrajnost, ali pa ko ti spodleti v lifeu, te ne prizadene to tok in probaš še enkrat. Ali pa te fejle ne pridejo ti tok do živega, ti gre že naprej spet probati. Na drugačen način, nekaj si se naučil. In to sprejmeš kot del procesa igranja te igre. In dostikrat, ko te nove generacije, veš, ko govorijo o njih, je tako, da nimajo vztrajnosti, da nimajo potrpežljivosti, da bi vse radi takoj. In to se mi ful
mapira na to. Ja, zdaj sem se spomnil, Medal of Honor, če si kdaj igral, ono prvo, Allied Assault. Andrej, jaz sem vse igral. No, Nisem, da si bil ta gamer. tam je bila, res? če se spomniš, In zdaj, sem še to. In zdaj imam toliko željo, da bi igral, ampak nimam motivacije. ja, Ne morem. Ja. Ne vem, ful mi je tako zanimiv, ker sem tako, bom jaz danes igral igro in prijem domov in sem tako, ne da se mi niti tega joysticka vzeti in pogrem delati ali pa neki YouTube gledati. Ja, to sem pa tudi bral, kaj je v bistvu pojav, da ti si tok tega medija dal čez, Aha. da zdaj mora biti res neki tok ekstremno dobrega, ali pa nekdo GTA ti mora 6, povedati. to čakam, Ja. In potem, ko začneš, mora biti tok dobra mehanika, da tebe noter drži nazaj v loop. A ne? Ja. Ker ti, seveda ti zdaj lahko, neki ti en reče, GTA 6, boš kupil, boš igral, ampak če te ne bo, a veš, da te nazaj potegne, ker ti nehaš. Ker to se mi dogaja, jaz kupam igrico, ki jo čakam, pa dam 70 €, pa je tako nekaj časa igram, pa tako, ne vem, če mi je, in pa eno drugo kupam. In spet začnem. In nobeni se ne posvetim. No, pa še to je, da jih je toliko na voljo, ne? A veš, da imaš tako. Takrat, veš, ena igra je prišla in seveda zdaj pol leta ne bo nič drugega, gremo. Ja, ali pa to si imel doma, friend jo je prinesel in to je bilo za igrati. No, ampak to, kar si govoril o vztrajnosti. Medal of Honor, Allied Assault je bila 3. misija, bilo izkrcanje v Normandiji. No in tam je pol bil tisti je bilo res zajeban, tako da si prišel ti si se iz tiste ladice izkrcal in pol je bil en del, ki si mogel v bistvu iti čez neko polje, ki so mine. In jaz sem se tam zataknil, ker sem pač mislil, da moraš iti po enem delu, a ne? Ker če bi šel po drugem, so me vedno ustrelil. Ker sem imel premalo tega zdravja. A ne? No, in jaz sem toliko časa to igral, da sem jaz v igri naletel na bug, ki me je čez pustil. Ne. Ja. Se pravi, jaz tem, ki bi mogel iti, se pravi, vedno je mina eksplodirala in nisem mogel priti čez. Ampak jaz sem rekel, da bom tokrat probal in to sem jaz po mojem tako en teden. In skozi isto, tako, skozi isto. Ne, kaj, ti si šel čez in pač minal. Ja. In kaj si pa? Ja, Kuna muha, veš. Enkrat mi je uspel, ampak ne vem zakaj, zato ker tam se ne da priti čez. Izgleda v igri bil bug, ne vem, pač sem padel čez in pa sem padel v tisti kanal in sem bil tako, to je to. Fuck, amazing. In sem shranil in takrat naprej. Pa si ga ugotovil, kako je pravilno to? Ja, pol kasneje, ko so bili te gameplay na YouTubu, sem jaz prošel gledati ta del, ker sem bil tako, kaj sem jaz tam narobe delal, veš. In sem videl, da bi mogel nekje druge pač iti, ker nisem takrat poštekal. Ker nisi imel še prefrontal cortex. Ja, ti dejansko si z brute forceom. Z brute force, ja, da je enkrat... Časi se tako da, ne? Časi hoš brute force, stari, časi da je enkrat fail game engine, v bistvu. No, ja, da ti fizika faila, ti pa nikoli ne failaš. Hudo. Ja, crazy. Ne, sama ima to nekega smisla. Je pa res, da, a veš, kaj so te igre zdaj postale toliko simple, pa te vodijo za roko, pa te so najbolj prodajane, pa tako. Ampak teli Japonci, ta Miyazaki, ki dela Dark Souls. Ja, Dark Souls, pa še verjetno misliš unga Hideo Kojima. Ne. Ja, ok, ampak prav te Dark Souls igre, poznaš te igre? No, te so tako notorije, da so take. No, to so bile pa tako v poplavi teh iger, ki te za roko drži. Čakaj, da pogledam. Kaj se kot Dark Souls. Ja. Okay. Dark Souls, pa Bloodborne, pa Elden Ring. Tako se je igrat reklo, ja, Dark Souls. No, in oni so pa veš kaj naredili. To je kot nek LOL, ni? Ne, to je v bistvu fantazijski svet, RPG je, se pravi role-playing game. Ti si nek vitez, zmaji so in podobno. Ja, vidim, ok. In to je bila tako igra leta, vse nagrade je pobral in jaz tako, to bo zame igra, stari, jaz imam rad igre. Ni šans, da jaz to začnem in sem šokiran, koliko je težko. Ja. A ja? To je pa tako, Jani, ti začneš in tako 2 minuti igraš
In si gon. in si z enim šotom ten ubije in oni imajo pa mehaniko tako, ni save gameov. Ne. Checkpoint. Aha, dokler ne prideš do checkpointa. Čekaj, tako je. Ti naberaš te soule, a ne, to je v bistvu currency v igri. A ne. Ti, kaj enega ubiješ, ti dobiš dušo njegovo in s temi dušami ti kupuješ izboljšave seb. Ne. In fora je, če te nekdo ubije, si na tistem mestu, ti padejo te duše Okay. in ti greš nazaj in vsi uživijo, ki si jih ti prej ubil. Spravi, ti se resetiraš. Ne. In ti si full časa, ti si lahko 1 uro pa pol, komi si prišel Ne. in te en ubije in ti padejo te in ti peš nazaj in ti imaš samo eno šanso, da jih pobereš. Če te spet ubijejo, je ti gone forever. Se pravi, ti lahko dejansko, ne vem, 2 dni zgubiš. ko te en ubije. ne. Ja, to so mazohistične igre na O, polno. ne. In zdaj so te igre v bistvu full prodajene in v bistvu so šli kontra tej Narativi, ja. narativi pa načinu lahkih iger. Ne? In to je tudi full zanimivo, ker eno stvar potisnemo v ekstrem kot družba, pride en drug pa reče, hej, gremo čisto drugo. No, to. In so full uspešni. No. Ampak tako jaz nisem mogel verjeti. No. Mislim, to imaš na YouTubeu, kako razbija te tipkovnice. Mislim, to je tako res. Ja, zmeša se ti to. Zmeša se ti, ne. Mislim, jaz, ko te poslušam, sem že malo... Imaš malo anxious. potne dlani, Ja, ja? tako. Anxious se. Fuck. Ja. In po moje te ljudje, ki ustrajajo, pa dejansko ti se moraš takrat naučiti biti boljši. A ne, da ti istega, pa vsak vogal moraš poznati v nulo, a ne, in ti si ga 1000krat že videl, ta vogal, si šel čez njega, a ne. In dejansko dobiš zadoščenje, ker ti veš, da si jo premagal igro ali pa enega bossa, zato ker si ti postal boljši čez nekaj, kar se ti je prej zdelo nemogoče. Veš, meni je bilo dostikrat tako, tole je nemogoče. Ja. Sploh ne morem verjeti, kako so oni to naredili. Nemogoče je. Če ne bi verjel, da pač igrca ni pokvarjena, pa da eni to ne bi ustrajal več. Ne. Gran Turismo ima isto take, to se vidi, Japonci imajo neki s tem, s takim To načinom. imajo v kulturi oni. Ja, v kulturi. Ker Gran Turismo ima pa Gran Turismo Driving School, se pravi šola vožnje, a ne? In ti potem, ker to je dirkačina, in ti potem delaš te izzive, a ne? Na različnih odsekih proge z različnimi avti in pol imaš čase, ki jih moš doseči, za bronasto, srebrno pa zlato. A ne? In velikrat je ta zlata tako, sploh na unih težjih, mislim na višjih težavnostih, na višjih nivojih te šole, je ful težko narediti. Sploh, če na kontroler furaš. In, Na kaj pa je lažje, na volan? na volan, ja, A itak. je lažje? Ja, seveda. Ker imaš, a veš, ten kontroler se toliko lahko premika, volan pa ima več tega. In tam tudi, ja, znoriš lahko. Ker tokrat, a veš, ponavljaš En isti ovinka, kaj? in ti ni jasen, Ja. kaj narobe delam. Ampak se mi zdi, da je ključna ta stvar, da ti veš, da se da, Ja, ker so vidiš drugi. Ja, ker vidiš In drugi, to je po veš. mojem ful pomembno, Ja, zato ja. ker v live je tako, a veš, če zdaj na live daš, ti se lahko v neko stvar zabijaš. Ja, In noben še ni tega naredil na točno ta način, ker je tvoj live. ja. Unikatna stvar je. In težje je takrat verjeti, bo mi uspel. Pa 1000krat probaš, pa fejlaš, še vedno imeti to vero, da se da, da ne obupaš, a veš. Tukaj je pa težje, ne? Ker v igrci je, nekdo je to naredil. Mislim, v lifeu ti tudi to pomaga, ker spet, če si pozoren, vidiš, da je nekomu to uspelo. Ampak točno ta stvar ni, ne? Až točno ta biznis ni noben uspel, ne? Ja. Si nisi zares stak v tem, da moraš točno ta biznis narediti, pa da moraš točno, a veš. Ja, Še sem vedno kdaj imaš- odnehati, kdaj, Ja, a veš, ja. ne? Ampak na koncu en god, da pa recimo lahko nekaj narediš, pa imaš neke role modele, kar Zdaj sem se spomnil na tega Aleksa Honoda, ki je zdaj plezal v tistmu Tajpeju. In on je recimo prvi, ki je ta Kaj je to? El Capitan preplezal. Taka brez pomagal pleza, ne? A si Ne. gledal kakšen dokumentarc o njemu?
To je ful zanimivo. Stolpnice, ki pleza. Ne, on je plezalec, free, kako Tako. se reče, Ja, prosti. prosto plezanje. A to pomeni, da ni prepet? Tako. Brez... In on nima vsega. strahu. Ja, in Čakaj, on pade in... Dobro, Ja, ne pa, ni še Ni padel. še padel. Ampak No, ja, vem, ko bo ampak- enkrat padel, je to. No, ampak To je... tista stena, če veš, v Kaliforniji. Zdaj pri Netflixu so tako naredili, ker to je zdaj oni so live streamali, Ja, uživam. No. ampak so live streamali s 5-sekundnim zamikom. Če Ja, bi sigurno. slučajno... Za vsak slučaj. Ampak sem bral pol mal, da za njega je to bil walk in the park. Zato, ker je to... Se izgleda tako, sem pa videl enega, ki je probo, sam do prvi štuk preplezati in tako ni šans. Ja, ja. Ampak ja, za njega si predstavljam, da... En, ki se malo spozna na to, je rekel, da to, kar on pleza drugače v stenah, tiste stolpnice, je res tako, Aha, kot da bi šel po ja, stopnicah. ja, Ni sploh. Ja, on je preplezel El Capitano v Parikudah, ali nekaj tasga. On je bil, se pravi, to je veljalo, da se ne da. Da ne moreš. Ker je toliko ploščata, ne? Ker je to vpraša, pa dolg, a veš, pa tam vem, da je en del vmes, ki je ful. Se pravi, kako je on se treniral za to? Je tako, da je šel velikrat z vrvjo, a ne, celo steno, Aha, in je videl, da se da. In... da bi se naučil v bistvu vse kombinacije. Kam moraš ti dati roko, kam moraš dati nogo, kje se lahko upreš, a ne. No in tam vmes je ene parkrat, ene dvakrat, trikrat je tak del, ki je tudi, ko je bil on zavezan, mu je recimo spodrsnil. In je rekel, to bo res ful težko. Tam ne. je 50-50. Ja, tam je 50-50. In pa je ful en znan del, ja, kako se že reče, da je mogel narediti karate kick, ne? Da je mogel pač nogo nekam tako gor dati in se nekako pač Zelo preprijet. In to moraš pogledati, to je noro. In njega tudi tako priučujejo, kaj je v bistvu v njemu, da tako zgleda zelo flegma, ko to počne, a ne. In da mu, mislim, da amigdala mu ne sprošča nekih Ja. Da strahu ne stresnih hormonov in je čist. Ja. On živi pred parkom, v nekem venu in to je njegov life. On vsak dan se zjutraj zbudi, gre v park in pleza. Imel sem to gospo, ki je bila 13. ženska na Mount Everestu. A, res? Ja. A to je že objavljen? Ni še objavljen, Sem ampak slišal bo za naslednji teden, mislim, da bo zdaj v Ker četrtek. njen mož je tudi alpinista, ne? Ja, ona dva sta skupaj šla kot prvi par, sta bila na Mount Everestu leta 90. In je razlagala, mislim, da o El Capitanu, oziroma tam v tem parku sta plezala, sicer zavezana. Yosemite je to, ja. Yosemite Park. In je ena taka zahtevna stena, in je bilo vroče, in sta mal podcenila, koliko bosta vode rabila. In sta ona dva šla gor, in sta v bistvu spila vso vodo, in jim je zmanjkalo vode, in nista mogla dol, in nista mogla gor. Mislim, gor pač. Ja. In žena sta bila, in to mi je opisovala, kakšen je to feeling, ko si ti dehidriran, ko si ti začne blest, ko si ti jezik zalima, bela rata čista. Ne? In ona dva plezata, in tam je ja, plezata. Tole? Pa ne, se to je auditorni podcast. Hvala Bogu. Se to noben ne gleda. Zanče je napisal na Spotify, zakaj ne kupite kamere, pa posnamete? Ne, Ja, sem dal na story, tako jaš, po 6 letih. Dobra ideja. Ampak ja, ona pleza in sta res tako izmučena, mora čim prej gor, pa začne še pihati, ker ti še bolj te izsuši. In je bila neka jamica noter, in ona tako, neke smeti so bile, pa iztrebki od prejšnjih, tako. In ona nekaj reče, in ona vse da roko noter, in so noter, ne vem, 3 plastenke vode. Ne. Ja. Je rekla, čudež, stari. Ne. Prav čudež. Ja. In rekla tudi, če je bila mislim, to sta spila in prišla gor. In, te alpinisti imajo čist krezi zgodbe. Ja. Ja. Pa za Mount Everest mi je razlagala, ker so
leta 90 šli. Ja, takrat je bilo to še malo, to je bilo malo drugače. Ja, malo drugače rekla, ja. Zdaj imaš gor dejansko hotela, ne, pač poskrbijo za te, plačaš, ne, pa v koloni hodaš, ne. Mislim, še vedno ni joke, ampak... Ne, ni joke, ampak je čist drugačno. Ja. Čist drugačno. In ta višinska bolezen, ki je razlagala. Mislim, to so A to res... te mika drugačke? Ne, nič. Smo bili tam pri Kilimandžaru, pa smo videli te ljudi, ki so dol prišli. Se rekel, v tem življenju ne. Ja. Niti Kilimandžar. Zanimiv, bi drugače rekel, da bi imel malo tega vse. Mogoče še par let nazaj. Nič. Zdaj sem potapljanje odkril, to mi je top. Aha. Sem naredil ta tečaj. Zdaj, vedno kamorkoli grem, gledam, če so te centri, da bi se šel malo potapljati. Ampak drugače nimam teh potrebe po mučenju sebe. Ja, bi se dal debatirati. Ne, se lahko, se to je... A ti bi šel? Kaj? Ja, tako, se tega... Mount Everest? Ne. A pa... Kilimandžaro, ne? Ne. Gor so mi ful lepe, ampak zdaj, da bi to alpinistično, ne zanima me to. Mislim, ne čutam tega privlaka, ne. Se unita govorijo, da njih jih pokliče gora in pol ne vem kaj tam doživim. Nas ne kliče. Neko Torej, katarzo. Mene Ja, se mene ne kliče. imam sicer na zvonjenje. Ampak ni teh klicev. Ne. Hvala Bogu. Mogoče se upiraš tem klicom. Ja, noče slišati. Mislim, ful, po moje sem ene 5krat do zdaj pogledal dokumentarco o Tomažu Humarju, ki ga je naredil, mislim, da Pop TV takrat. Vse je tako kratek, mislim, da 20 minut. In mi je fascinantno, no. Meni so te ljudje, so mi res fascinantni. Ja, ful. Sam, ja, mene to, ne vem, da bi jaz to... Ne. Ja. Moraš imeti neko... Tako je, tako kot Pirs. Enim pa še, sam ne pa zame. Ja. Zame pa ni. Odvisno kje? Ja, odvisno Na kje. Bradavički ti. Ampak govorijo kaj o smrti njegovi v tem dokumentarcu. Ja, se mislim, da je to bil posmrtni dokumentarc. A kaj vejo, kako je umrl? Ko on se je neki javljal takrat, ne? On je imel neko povezavo. No, to neki lukni, ne? Ja, bil je, mislim, da toliko visok ali na takem nekem predelu, da, a pa tudi vreme je bilo to zelo slabo. Mašine, in ga niso mogli rešiti pravočasno. Kakšna smrta? Ja. Da si ti tam sam v lukni? Jaz sem se pogovarjal enkrat z nekom, ki je plezal z njim, pa nočemo delati krivice, sem tako nekako se imam v spominu, da ga je opisoval kot nekoga, ki je večkrat bil blizu smrti, ki je delal zelo riski poteze. Da je bil zelo hiter, ne šlampast, ampak ni bil konzervativen, tako da moram reči. Ne vem, na kateri gori je enega odpihnal dol v smrt. To je, mislim, njegovega najboljšega prijatelja. Aha, tako je bilo, ker sta prišla na vrh, malo sem že pozabil in on nekako stane in kar zapiha in ga pač dol. Z enim gospodom sem se pogovarjal, ki mi je razlagal, da on je frenda zgubil na poti dol, se stavata pri neki reki v Himalaji in reče on, se gremo skopati in ga voda odnese, nikoli niso našli. Te alpinisti, ki so tako 20-30 let plezali, to so take zgodbe, da si mi sploh ne predstavljamo. Ja, res greš v svet, ki ni narejen, mislim. Ja. Tudi živali tudi njega, ki so Humarja, ki so reševali eno prej, je bila neka fora, da se on ni odpel. On je bil pet noter in on bi se mogel spet zdaj laično, kar vem je, da je v bistvu on, to so mi razlagali, bi se mogel odpet in hvala Bogu, ko so njega dvignali gor, se je iz snega ven snel. Aha, da ni pazil on, da bi mogel. Tako. Mislim, on je bil takrat že itak čist izmučen, ker njega so takrat pa dni reševali, se mi zdi. Prste je imel pa. Ja. Ampak crazy mi je bilo, a sta šla na Grossglockner, a kam v Avstriji, ki je bil zdaj primer, fant pa punca. Ja, Grossglockner, ja. To se mi je zdelo pa. Ne vem nič. Sej, to bo zdaj na sodišče, ampak zgodba gre nekako tako, fant pa punca
gre ta nagradosloknar, ona je totalno nezmožna, nepripravljena na tak podvig. Ne, mislim, sam to bi dodal. Mislim, da sta ona dva bila good, ampak se je ona vmes se je izčrpala, ker so jo presenetili slabi pogoji. Aha, tako je, ok. Ja. In on, kaj, ugasne telefon? Ne, on se je odločil, da gre po pomoč, da jo pusti gor in da gre iskat pomoč. Ne. Prve novice so bile, da je on, ki ima pa posnetek, ki se pa vidi v temi njegova luč. In vidi se tudi, kdaj njej zmanjka baterije in luč ugasne. On, to meni, kaj je najslabše pri tem, da Koliko visok sta to bila? Ne, 3000, ne vem, koliko je grozbok na visok. Pa to je bilo koliko, 3 mesece To nazaj? je najvišja Dva. gora v Avstriji, ne? Zima, mislim. Ja. Ja. No in najprej mislim, da so njega krivili, da on ni poklical, ker on je imel mobitel, ni poklical pomoč in on je šel najprej gor. Mislim, da tako je bilo. Aha, no to se Da on je sam videl. nadaljeval in potem on rekel, nekaj sem klical in ni klical, ker posel jo Ja. našli kasneje, ker je pač bilo mrtev. Ampak njega so v bistvu obtožili, da on je sam nadaljeval, Aha. da on ni šel tako njo reševati. Ja, to bo zdaj. In ona je umrla. Ona je umrla. Ona je umrla. On je pa Preživel. zdaj proces. Ja. Ja, niso hec, po moje. Pa se v slovenskih gorah vsako leto imamo kar nekaj, mislim, Ja, ker z natikači grejo gor. Ja. Ali pa tujci, Čehi. pa ne vejo. Ja. ja. A ni en tip, ki Jaz bo sem enkrat eno shodil? videl, na Šmarno sem šel in tako zgledali, da sta šla na dejt, ona dva, Ja. pa če je on pelil na Šmarno, ampak ona je bila v štiklah. Ja, na Šmarno v štiklah, to je kar, ja. Zelo težko. Ampak tako, veš, zrihtana je bila in tako sem jim rekel, ki se pa neki nista, po moje, razumela. Kam gresta, kaj je zdaj to, ampak ja, v štiklah. Koliko pa so Hodila pa bile? s torbico. Koliko pa so Velika. Visoke. Pa tako mučila se je, ful pa džinske je imela, pa torbico, tako kot da bi šel v mesto, veš. Aha, Mogoče ona mislila, tako greva na nek sprehod malo, veš. Ja. Ja. Ups. Upsi. ja, tako je bilo, to pomeni. Se ti hodiš na tikačih, sem Na slišal, Rožnik, ja. na Rožnik. No, ja. Na tikačih. Ja, seveda, poleti. Ja, ok. Vse je ok. To meni, ta zgodba je tako šla. To meni, on ni poklical na pomoč, ampak ja, on je se odločil, da bo šel sam po reševalce. In No, vmes je tako ona sem jaz umrla. tudi. Tako, ja. Da bo šel Tako. po reševalce. Ko je helikopter pozno začel preletel območje, ni reagiral prav tako na več klicev alpske policije. Reševalno akcijo je sprožil šele več ur kasneje, ko je bila usoda njegove partnerice že zapečatena. Kruto, to mora biti pa kruta smrt. Ja, V mrazu, sam. A sta poslušala mogoče en klip, ki je bil na Joe Roganu, en fighter, UFC fighter, Cowboy Cerrone. On je bil potapljač tudi in je razlagal zgodbo, ki je šel se potapljati, ki je skoraj umrl. Niste to? Nisem tega videl. Ej, to je pa najboljša zgodba, kar sem jih v live slišal. Se Hands down. naslonim, pa posluša. Zdaj bom probal pač. Zdaj pa, da slišimo najboljšo zgodbo vseh časov, zgodba zgodb. Meni je to bilo insane, pa kako on to pove. A ima dve če lula to mes? Ja, lahko se klej polula. Kaj ti bom povedal? On je bil kdo? On je UFC fighter in je bil pri Joe Roganu, ko on doskrat gosti. Pač Ja, te ja. fighterje in je pač slučajno sta prišla na to zgodbo, kako je on skoraj umrl. In on začne to razlagati, grejo se oni potapljati v jamo. Potapljanje v jami je res tako. Spelunking, ali kako se temu reče. Ja, ne vem, cave diving. Ja. In zdaj tako, to so bili vsi izkušeni potapljači in ti si vedno v paru. A ne? In on prvič dobi enega modela, ki še nikoli nista skupaj se potapljala, v par. In gre oni dol in te jame so tako, da so narejene za potapljanje in so prejšnji potapljači vrvi dajo nota. Ne? Zato, da ti lahko pa map imaš, a ne pa lučko in ti lahko v bistvu vidiš, da to je labirint, ki je razvejan, kje iti, kje ne iti. Ne? In ti si dejansko
majhni jamici, rovi so. In ti imaš to lučko, in od spodaj je tak mul, pesek je. Ne? No, in oni se potapljajo, vse je v redu, in ta njegov partner dobi panični napad. Spodaj. In ko dobi panični napad, začne ful brcati in dvigne ves ta mul v zrak. In on je rekel, kar naenkrat je postalo vse temno. Ja, to je pa ta tema. Tvoja lučka ti ne pomaga. Ker to je vse v zraku. Je vidljivo s 5 centimetrov. On je rekel, jaz sem komi svojo roko takole videl. Nič ne vidiš, ti sam tipaš. In zgubi on njega, samo on ostane v temi. In on tako, ki je cool, mirno, bom jaz zatipal, jaz moram samo ta kabel najdeti, pa da jaz pridem ven. Zdaj se ne bom čisto spomnil detajlov, ampak on se zgubi. Sam v temi. In te vrvi ne najde. Ne najde. Išče, tipa, proba po spominu, kako smo bili, ne ve več, kako je obrnjen. To pa zgubiš tudi, ja, čist. In njemu počasi začne panika. Zato, ker pogleda, koliko ima še kisika, bi še pol urce še. In zdaj on išče. Živčne so to minute. Ja. Oh, fuck. In kako on to razlaga? Ti si sam in zmanjkuje ti kisika v temi in nimaš solušna. In on probava in ne najde rešitve in vidi, da ima še, 10 minut. In on začne že razmišljati tako, da bo umrl, o svoji družini, o frendih, kaj bo otroci, a lahko nekam napiše neki zadnjo stvar, ki ima ono zapisati. Že o tem razmišlja. Pa tako, meni, ko bo kisika zmanjkal, to bo kar boleča smrt, ne. In začne razmišljati, da bi si pojačil, kisik, da bi tok ga, da bi v nezavest padel. Ne. On že tako razmišlja, da se preda. Ne. In on to ful živo razlaga, prav čutiš, smrt začutiš. Ne. Ampak taka smrt, ki si ti sam, pa ka veš, da prihaja, pa da govoriš v minutah. Ne. To je bilo meni najbolj fascinantno. In zatipa on vrl. Ja, sem še vedno zdaj nekje. Ja, sem gre po vrvi, pride gor, vsi so že gor. Sprav samo on je dol ostal. In ta partner njemu reče, midva pa ne bova več se potapljala skupaj, pa on tako njemu, ne. In to je to, nič ni bilo več po tem. Ampak to je res treba videti, kako on to razlaga. Ker je človek soočen s smrtjo, ampak prav to, ko si sam v temi in ti sam glava dela. Grozno. Ja, to je res. Utesnjen si, tema je čas. A ti na teh v tujem svetu si, a ti na teh bombaš vidiš čas, ali vidiš procente, na koliko si? Procente. In ti si znaš računati, kaj? Ja, pa uro imaš, kaj je računalnik? Zdaj sem nekaj v potapljanju govoril, pa so meni kritizirali, ker jaz bom kaj narobe povedal. Računalnik imaš se zraven, ki ti govori, kdaj se moraš aklimatizirati, na kateri, koliko časa je dive. Ti ga itek prej splaniraš, ti točno veš, toliko časa bomo bili, kle bomo šli, tja bomo šli, ti moraš vse vedeti. Ne moraš kar tako malo. Bear Grylls ima eno ful dobro knjigo, ki opiše 10 takih najboljših zgodb zadnjih 100 letih o nekom posamezniku, ki je preživel neko čisto crazy situacijo. Kaj bi mogel umreti. Ja. Ne od tega letalo pade dol v Amazoniji in ena punčka, ne vem, tako slab mesec ali pa neki tedno tava po džungli in na koncu preživi in jo najdejo neki lokalci tam. Ona je mehna punčka. Preživela, a pa tako, ne vem, jaz sem rekel 10, Otrok, ja. Ja, otrok. Noro. In jo najdejo tako polno liči. Tako, ful slabem stanju in ona je celo ob neki reki jo najdejo ali v reki. Skratka, to neka zgodba o tej punčki, kako je preživela pa teh vojnih. Tako neke hude zgodbe. Mislim, on tudi piše o tej, ki so jo klicali
črna vdova, ki je bila vohunka v Nemčiji proti Nemcem. In cela Nemčija jo je iskala, ker je pobila ful Nemcev. Ona je bila vohun za Angleže. Angležem je dajala intel, kaj se dogaja, oni so jo potali in zgodilo se je, da je ona pol ostala brez komunikacije z Anglijo, zato ker je en mogel narediti samo uničenje teh preden bi ga zajel. In ona je mogla zdaj ali predati ali po neko informacijo in se je usedla na kolo in dala neko repo v to košaro v spredi, da zgleda kot gospodinja, ki je pošla na tržnico. In ona je takrat ena najbolj iskanih oseb v Nemčiji, oni vejo, kdo je, hočejo jo zajeti Nemci, ne? In ona prekolesar, tako kot sem na Google Maps, če se prav spomnim, je bilo iz Ljubljane do Münchna, nekaj tasga, prekolesar tako v eno, na ženskem kolesu. Tako ona je vedela, da če ona tega ne naredi, da je ogrožena ne samo ona, cela njena ekipa, in ona prekolesar tako celo Nemčijo. In pride do tega. Kaj je tako? Toliko nekih vprašanj se pa pojavlja tako. Mislim, ni bilo to sumljivo, da... Mislim, tako ful, prvič, nikje te ne ostaja, pa tako, kako sploh ti znavigiraš? To ni Google Mapsa. Kaj ti kar... Table so pa. Ima jasa. Table pa met imaš. Ja, in ti sprašuješ. Mislim, ja, ni, tako so včasih. Ta bajk, to si jaz predstavljam nek bajk, mislim, a sploh lahko ti to kilometrov tak bajk. Zato ful nekih vprašanj, kaj tako, to je sam zgodba. Ampak ja, on je zbral te neke najbolj neverjetne zgodbe, no, ker bi najbolj resnične. Jaz sem po moje 40 km s ponijom prefuru. V eno, ja. Vse to se da, Jani, stari. Težko je, ampak se da. Ker si mogel, a ker si hotel? Ne mogel, mislim, nisem bil v taki situaciji, v nacistični Nemčiji. Ampak šla sva s kolegom iz, v bistvu sva šla iz Prekmurja na Madžarsko z bajki. Ja, tako čez mejo, pa v neko mesto, to je bilo res ful je bilo težko, no, ker nimaš prestav pa tega, ne. Ampak je saj ravno, ne, tam. Nazaj sva šla pa na vlak. So dala bajke na vlak, pa nazaj, ne. Ampak je težko, no, tako da... Pol ne bi na Vršič šel zdaj s ponijem. To mi je ful fascinantno, kako je to možno, da brez prestav lahko tok ganjaš. Stojiš. Vem, samo vse, ne. Težko je, ful. Ja, sej to folk večina pol malo hota, ne gre do konca z bajkom. Pismo, kdo mi je to povedal za ta poni Vršič? Goni poni, se reče. Da je en stavil s frendi in da je bil pijan neki in da je rekel, da lahko on to naredi, pa so nima ne. In da je prišel lesart. Pa je umrl pa. To zihar nismo bila midva. Jo, kdo mi je že to povedal? Zato, ker nismo bila pijana, ne. A mi je Luka to povedal? Drugač perfurala bi. Tako. Kje sem to že slišal? Mislim, da je to neka anekdota, no. Kako je nastal ta? Kot mit, kao. Ja. Ja. Geneza tega dogodka. Ja. Da je en šel prav pijan pol in da je prišel gor, ampak je pol mogel sperati želodac ali ne vem kaj. Ampak da je bega alkohol pognal tok. To, kar si govoril za to črno vdovo, sem se spomnil na tisto zgodbo, ko so hoteli Hitlerja ubiti z bombo. Valkira je operacija, pa pol je tudi film, ki Tom Cruise igra. Ful dober film, ker je tak napet. Ampak tako taki ljudje, ki to neki ki si tako, veš, tik pred tem, da te dobijo, pa zasačijo teh vohunjev. A Jeffrey Epstein, recimo. On ni bil tik pred tem. Ja. Kaj je zdaj s tem? Kad vleče se ta zgodba, ha? Noče utihan, da ne. Ja. Po mojem zato, ker nam dozirajo počas te informacije. Skosa veš odprejo na novo, ne. Mogli bi vse vendati, pa da vidimo zdaj, kaj je. Ja, to je nek sajop, po moje. Tako. A veš itak,
kaj bo en mali zdaj človek naredil, ko to vidi, recimo. Pač prebereš nekaj tam, ja, ok, dogajali so se neke slabe stvari. A veš, tako, kaj bo en average Joe zdaj glede tega naredil. On bo sam videl, aha, res so neke te elite ful, ne vem, pokvarjene, perverzne in vse smo vedeli, da se to dogaja. A veš, tako, kaj je v bistvu sploh namen tega? Česa? Ja, da je to zunaj. Ja, pritisk je. Na koga? Na gatekeeperje, ki tega ne dajo ven. Javnost ful pritiska. A res javnost pritiska? To se zdaj tam Na po X-u svetu- ful, ne? Ja, no, po svetu se to bere. Ja. Tako, mislim. Ma ne vem, če on, mislim, tako. Saj nisem blizu zdaj tega Ja, dogajanja. jaz imam ampak- feeling, da ja, tako, cel svet je, tako, dajmo to zdaj videti, kaj No, no, sej- cel svet. Skot cel svet, sej, eni nočejo. Oseba, ki je bila najbližje, pa ki verjetno ve vse, Ja, ta Ghislaine Maxwell, vse ona je živa, kaj? Dej, public hearing in gremo. A veš? Ja, sem lahko ne pove po resnici. ja, še vedno ti, Kaj imaš pa maile, a veš, to... Ja, ne. Ja, pa zakaj so maili, kako se reče, Redacted. cenzurirani? Imeli Kaj, so da nek- se ščiti te... Ja, kao, da preživela. se žrtve ščit, ampak to je malo fiši. Ampak je pa zanimivo, ker smo se pogovarjali mi o Bill Gatesu, pa sem malo mnenje spremenil. da misliš, da je. Saj ti si tudi ga nekaj tako, malo si probo brant to. Ne, meni se je zdel ta teorija crazy. Da bi on bil... Ja, kaj pa zdaj misliš? Zdaj je pa to jasno kot, Ne, to Beli ne, čist. ne, Mas- to ne. come on. Ne, čakaj, nekaj se moramo zavedati. No, dajmo Če si se. ti ful bogat, pa ful vpliv v tistem času, si pač bil v kontaktu z njim. V kontaktu, ja. Ja, Sama si videl tisti mail, ki ga je Epstein sam sebi napisal. po mojemu, da ne. Aha, ok. Očitno je Veš, kaj je nekaj... bilo not? A ti povem? Aj ne, sti. Ja, kar ne. O, ne, a res. On je sebi napisal mail, Sam sebi. sam sebi je full mail opisal, kot novce je imel. Aha, Sam sebi je Ok. pisal maile in to je bilo na tem strežniku. In on je napisal, da Bill Gates me je prosil, da mu zrihtam antibiotike za to spolno bolezen, ki jo je dubu, ki je s temi ruskimi bejbami spal. aha, ja, to In sem... da mu zrihta antibiotike, da svoji ženi na skrivaj jih da. To je on napisal sam sebi, Sep, ja. v novce. V mail, ja. Ampak kaj, prav napisal njegov ime, primek? Ja. Ne. Ja. O, ne, sti. Ne. Škoda. Ja, ni noče verjeti. Škoda. Ja, ne, zdaj bom mogel, mislim... Ne, nisem... A veš, to je zdaj tako, ne? Sej, to ni ruske punce, to ne pomeni, da so bile mladoletne, to so bile vredno neke prostitutke, ne vem. Ali pa. Aha, Ne vem. ja. Sam tako, a veš, Bill Gates, kakšno je imel, ko sem jaz odraščal, brand, persono. Ja, Še on je bil takrat najbogatejši človek na svetu. To bi bil res nizek padec, če... Družinski človek, ona dva sta imela skupaj fundacijo, ful se je za malarijo. Dal bo 99%. Dal bo tako good guy, piflar. A veš, in pol take stvari slišiš in tako, ma ne, ni on to. In pol tako vidiš mal, a veš, pod površjem, kakšne stvari se dogajajo, ne. In jaz sem pač mal mnenje spremenil. Kako. Mislim, jaz ga nisem mal. Sej tudi že takrat sem bil tako zelo skeptičen, ampak Satan stane. Ja. Jaz mislim, da gre to tako globoko, da niti mal mu ne dam benefit of the doubt. Ampak ti to pomeni, da je on spal z ženskami ali da je on bil šel na mladoletnice? Mladoletne. Aha, a iz teh... Malej, stari. Jaz zdaj ne zagovarjam več, to so zdaj Jaz ne sem mislim, tako, če... jaz sem tako. Če si ti najbogatejši človek na svetu, pa nimaš želja po mladoletnih, da se verjetno to zrihtati. Tam lokalno najboljše stvari, oziroma najboljša doživetja, pa tudi lahko prikriješ. Se pravi, na ta otok greš zato, da dobiš
res eno ekskluzivno stvar. Ne, da greš v bordel, mislim. To je res. A veš, To je ful dober point, ja. a veš. Ampak To je ne, to s friendom so šli. Ne, lej, Ja. ti imaš. To, ti to je imaš- cel experience, kraj. Ja, vem, da je cel To ni neki iti v lokalen bordel. Ne, to je lokalen bordel. Kaj Ampak pa? ti si najbogatejši človek na svetu. Ja. Zakaj bi se ti sploh izpostavil na neki lokaciji, taki. Ko hočeš s frendi, to še rad, pa se mi dober. Na otoku lepo vreme, sonček, dobro jemo, pa še ta frend njegov zrihta neke bejbe. Ne, to Ne? so oni vse vedeli, stari. To so vse vedeli. To je mogoče res malo. Mislim, če so te slike, a veš, ker tam vidiš, da so to otroci. Ja, ni good. Ni good. Ja. In se mi zdi, da je tako, folk ne zaupa, vedno manj zaupa institucijam, pa vladajočim. Se mi zdi, da to ne pomagajo, take stvari. Ne? To absolutno ne pomaga. Ja. To absolutno ne pomaga. Ampak to, da je pa on imel kaj pri COVID-u zraven, to smo pa uvrgli zdaj. Ja, ne, veš, kaj je fora, Jani, da tudi COVID je tako mal sketchy, zato ker Tudi o tem so se pogovarjali, o teh pandemijah, pa to, o teh medijih. Pred pandemijo. Ja, pred. Čakaj, to je zdaj v dokazih pri Epsteinu, da so se oni pogovarjali. Ja. to nisem videl. Ampak, Tudi kako se pripraviti. ampak on je veliko o tem govoril, Ja. Bill Gates. Ne? On je te tok imel o tem. Ne, to je, to je zdaj tako, pač se opozarja na nekaj, kar se je prav zgodil. Mislim, Ja. zdaj to ga še Ja, to to je, še ne da bi pomeni, da je zdaj on to upozoril na potres v Ljubljani. tako. Razumem, In pa ja, pač. verjetno v naslednjih 100 letih se bo zgodil. Zdaj, a si ga ti naredil, ni nujno, a ne. Ne, za COVID sem hotel to reči. da ne. Mi smo začeli takrat ta podcast. a ne. Pač tako je bilo, noben ni imel dosti informacij, Ja. ampak polka se je začel govoriti, da je to mogoče bilo narejeno v laboratoriju, so v bistvu te informacije full hotel dol Ja. potisnjen, da je to neka glupa teorija zarote. In da to je bilo verjetno na tem marketu, s temi živalmi, Ja. ki so oni pač te netopiri, pa tako ne. Ampak zdaj se mi zdi, da je to, tudi strokovnjaki se nekako strinjajo, ker so to sekvenco pogledala, ne, DNK Ja. tega virusa. Pa v Wuhanu je prav ta inštitut za te viruse. Najverjetneje je bilo to v labu narejen, in pa si ti tako, a ne, ti kot človek živiš, pa dobivaš neke informacije strani medijev ali pa strani sploh države ali pa nekih organov višjih, a ne, in pa se drugače izkaže. Si ti tako, kaj pa lahko sploh verjamem, ali pa pol ta Bill Gates, pa Bill Clinton. Ja. Bill Clinton je bil v bistvu Ja. predsednik najmočnejše države na svetu. In pa je to vse tako povezan, pa Epstein, pa milijarderji. A veš, si ti tako, pizda, oni nas jebejo v glavo. Ja. A veš, ne? In kdo ve, kaj se dogaja, ampak ne zgleda dobro. Nažalost, ja. Ja, Na koncu bo izkazal, da Alex Jones, da vse njegove teorije zarote, da je nekaj na tem. Ker on je bil Ja. prvi, ki je govoril o tem otoku, pa o mladoletnicah, pa o Epsteinu. Ja, ja samo on toliko stvari pove, da Ja, pač saj. nekaj imaš prav. Že pol, ne. statistično, ja, ena na Ja. 100 zgodb Ja. pije vodo. Ampak ne, mislim, tak svet je zanimiv. Ja, ful. Mislim, tudi to me je zdaj tudi šele no, se ne poznam, samo šele to me je bilo malo sketch, ko šele zdaj je tudi ta Melinda Gates dala tako intervju. Ja, se mi smo bili skupaj, ker je tako, zakaj 5 let nazaj nisi tega rekla, pa bila tako, ja. Ona dosta se zdaj ločila, Ne ne? vem. Pred 3 leti. Ne? Bojiš se, verjetno, za svoje življenje. Ker zdaj najbolj se ga sumi, kaj da je on izraelski vohun. A Epstein. Ja. To je zdaj ena izmed teorij, da on Ja, je... pa da je od Cije bil vohun. Tako. To je vse. Mislim, zato, ker če gledaš ti zgodovino Cije, pa za nazaj, Ja. kakšne so delali oni stvari, ki se zdaj vejo. Ne? A so se zdaj ful zboljšali? Verjetno Moralno- imajo samo bolj sofisticirane načine. Ja, Ja. jaz tudi to mislim. Mhm. Jaz tudi to mislim, da kle so neki interesi, ki niso nujno, veš,
usklajeni z mi varujemo državo, pa vse državljane, ampak so neki balončki, mi ščitimo interese te skupine ljudi. Ne? Ja. To se mi zdi čisto logično sklepati. Ne? Ja, če mi je zdaj cajt vse to bi šel brati, res. To je res fascinantno iz tega vidika, koliko je nekih takih informacij tam, pa kakšno omrežje to veliko, ne, teh ljudi, ki so na zelo vplivnih položajih, še vedno, ne, recimo v Ameriki. Nisem Kaj imaš ti zapiske? Ne, hotel sem pogledati, ker nisem bil ziher, odkot je ta knjiga bila in zdaj sem našel v tej ženski. Ona je prekolesarila 400 km. 400 km, ampak... To je ena etapa na turu, stari. Sam to ne s takmo bajko. Hecam se. 400 km, da je establishila kontakt z Londonom. Ampak je bila pa v Franciji, ona je bila French. Tako da, tako 15 let nazaj sem o tem bral, sem rekel, se zdaj, a je to iz te knjige? Kaj pa, mislim, to pomeni orožje, ki zdaj Trump malo namiguje, ki so ga uporabili, zdaj, ki so... Aha, Venezuelo. Tako, ki so predsednika Venezuele capturali, a to ste kaj videli? Ja, pohvalil se je nekaj, ne, da to je tako orožje, da... To meni najprej so pa še neki zapisi ven. Na Twitteru sem jaz bral, ampak je tako bilo, rekla, kaj je kazala, ne. Dej povej, kaj je bilo. Ja, zapisi gre nekako tako, kar naenkrat, nič več ne dela. Ne, to je bil intervju z venezuelskim vojakom, ki je doživel to, kar so Američani. Ampak ta zapis, ki je prišel najprej ven, mislim, da sploh ni bilo od koga. Tako je bilo anonimno, neka zgodba pride ven, kaj je tako. Nepreverjena. No, in ta zgodba je nekako tako, da ja, te vojaki, kad naenkrat nič ne dela, pa njim je ful slabo, ali nekim kri teče, bruhajo. Ja. In to je zdaj tako, lahko da so si oni izmislili, da ne bi izpadli šipki, kao nič nismo mogli, nič ne dela. Ne? No, zdaj pa Trump se začne hvaliti, da so uporabljali neko novo orožje, ki je onesposobilo v trenutku vso njihovo tehnologijo. Kar je ful zanimivo. Ampak ne samo tehnologijo, dejansko tudi ljudi. Ne? Ja, to. Ja, da v bistvu so soničen, neko frekvenco spustili. Tako, sumijo zdaj, da je to neka frekvenca, ki jo spustijo. Ja, to je ta top. Ko se reče? Supersonik, ne. Ja. To so baje tam na unih protestih, ne, v Srbiji uporabljali. A ste videli te posnetke? Ne, to pa ni isto. Tisto je pa sam tak zelo glasen. Ja, sem videl, kar naenkrat. Ampak da je to prepovedan. Mislim, prepovedan. Čakaj, aj glasen, aj sam ta shockwave, ki se čuti. To sem zdaj pozabil. Neka frekvenca. Se spomnim, da sem nek posnetek. Mislim, ful je bilo smešen, kaj je tisti posnetek, kaj je una ulica in se tako res ljudje razletijo in oni tako, ne, nič ne uporabljajo. Nič, kaj? Tako, a kar naenkrat se je folk... Ne, to pa ni ista tehnologija. Ja, verjetno imajo Američani kakšno novo zdaj verzijo že. In kaj Trump se je hvalil, da ima neko orožje, ni pa povedal, kaj. Ja, on je zdaj dal nek statement, ki tako v parih stavkih sam reče, da ja, pač mi smo jaki, tako tudi pove, kao, mi nismo izgubili nobenega vojaka, nič opreme nismo poškodovali, pač mi smo prišli ga vzeli, no niso mogli nič narediti. Sem gledal en dokumentarc o tej operaciji, ki so delali v Venezueli, kako so to splanirali, pa tako. To je bilo res insane. Čaki, to so mesece, ja. A je že dokumentarc o tem? Mislim, eni so naredili YouTube, kako je operacija potekala. Ambasada v Havani, takrat, mislim, da to bil prvi primer, ki so, ne vem, če poznajo, to pomeni ambasadori, pa tam zaposleni so bili neki bolni, slabo, ali ne vem kaj. In to je bil prvi znan, ali pa najbolj znan primer, ki sklepa, da so uporabljali to neko sonično orožje, da so jih onesposobljali. Ne, bilo je tako, da so
oni so itak vedeli, kakšno ima on rutino, ta predsednik, ne? Aha, no, več tam povej. Ja, in on je v tej palači bil in bil je, on enkrat na teden gre po neko terapijo na Kubo, zato ker on je imel, mislim, da raka, ampak je to skrival. Se pravi, Maduro, ne? In to je pomenilo, da je palača, ker so oni vedeli, on ob četrtkih on ne bo spal tukaj. Ja. On gre, ampak to je bilo top secret, da njega ni tam, ampak so vsem zmanjšali število vojakov, vedno takrat. No, in oni so Američani so vedeli in pol je skenslali ker so imeli nekega svojega špijuna tam, so skenslali to terapijo tisti teden, ampak vsem pa niso dodatni vojaki prišli, še vedno je bilo po starem. Tako da oni so imeli prav... Ja, prav vse splanirano, da bo manj žrtev, da bo lažji, da bo tako in vedel so, da bo on spal in to je bilo tako, tak. In oni so mesece in mesece se pripravljali. Boš polinko ta dokumentat. Ja, bo Kristina me vprašala, pa bom poslal. Lahko damo v linke, ampak tako. Sej, verjetno je veliko stvari tam YouTube, ne? Ja. Tako je pač vse zanimivo. No, zdaj sem šel Delta Force. pogooglati. Temu se reče Havana sindrom zdaj in to se je začel 2016 na večjih lokacijah pojavljati to ni with a perceived localized loud sound. To so bili neki simptomi, ki so mesece trajali, including disabling cognitive problems, balance problems, dizziness, insomnia. In to so se na ambasade spravili, ameriške. Tako da, če je to 2016, 10 let zatem, mislim, vojaška tehnologija, po mojemu, napreduje crazy hiter. Aha, jaz pa mislim, da mogoče ne. Jaz rekel, da v zadnjih 20 letih so... Sam vem, da so te letalne nosilke so full stare. Ja, to je. Po mojem je tudi full orožja, ki ga ne uporabijo, ki ga imajo na rezervi. Ja, ker ti, če ga enkrat uporabiš, tako se nasprotnik. Mislim, da so tudi neke te konvencije, veš, če bi se ugotovili, da... Mislim, imaš grozno, ampak imaš grozno orožje. Ti imaš orožje, kemično orožje. Take stvari so prepovedane. Sam se veš, kaj se je v sveti zgodil. Pač. Ja. Nič. Nadfolk so to, kar. Ja, se je tako, če bi tudi gledal sem ene spet dokumentarce na YouTube, spopad med, da veš, Kitajsko pa Ameriko, ker je v bistvu fora, da Kitajci imajo tako možnost produkcije teh dronov, pa ladji delajo full, Američani so full od zadnje. Tako da bi bilo res, ne bi bilo ni toliko očitno, kdo bi zmagal, kljub temu, da so Američani še vedno pač najjači, pa imajo teh baz tok, pa te procese, pa največ keša dajo za to, ampak sam koliko je Kitajcev število, pa kakšno imajo oni produkcijsko sposobnost, da se jutri recimo odločijo, zdaj pa moramo vse dati resurse v to, po moje ful prehitijo Američane, ker Američani so imeli že v Ukrajini problem, ker jim je zmanjkalo nekega streliva, a veš, oni so dajali Ukrajincem za te topove nekaj. In jim je zmanjkalo pač v skladiščih tudi v Ameriki. Tako da ful zanimivo. Ja, preveč teh datacentrov. Ne bi rekel, da je čist njim zmanjkalo, verjetno je zmanjkalo to, koliko so lahko dali v Ukrajini. Verjetno. Mislim, da jim je prav zmanjkalo. Da je bila prav to novica in je bila panika v Ameriki, v vladi. A smo mi sploh pripravljeni zares, ker nikoli nisi testiral tega. Spremljaš ti to, stari? Jaz to nimam pojma. Jaz cele dneve gledam YouTube, se vidiš. Mislim, najbolj efektivno v ta moment je to, da Kitajska za Ameriko dela fentanil, pa še verjetno ostale droge in to spravlja na ameriški market. To je trenutno za njih najboljše orožje. To je, vojna. In Trump to ve, mislim, se za to ful. Ja, pa TikTok, ja. Da se Gen Z zmanjša IQ. Veš, mislim... To so take dovršene strategije. Sam res, ja. Kaj že TikTok ima več
izobraževalnih vsebin na Kitajskem, kot v Ameriki. Mislim, da ima omejitev, da je lahko navaden algoritem je lahko samo pol ure na dan, spet si malo zmišljujem, pa se preklopi na drug algoritem, ki je pa bolj izobraževalen. Pa ful imajo neke posebne programe za te nadarjene otroke, ki ugotovijo, da so smrt. No, vse tudi Američani imajo verjetno kakšne. Ja, ampak da te Kitajski so res so res dovršeni. Zdaj sem glih prebral knjigo do konca Breakneck, ki je pa en Kitajc je napisal, ki je živel dosti časa v Ameriki, primerjavo pač med Kitajsko pa Ameriko in je ful zanimiva teorija, ki je takoj na začetku pač on predstavil, da je Amerika vodena strani lawjerjev, se pravi pravnikov, tudi na teh visokih pozicijah v politiki. To so vsi tako Harvard Law School, Yale Law School. In v bistvu celo družbo Evrope in Amerike vodijo pravniki. In pravniki imajo tak način razmišljanja ali pa tak mindset, da ti, ko imaš problem v družbi, ga z papirji rešiš. Ti v bistvu dodatno več pravil. Pravila, zakone in birokracija in tako. In da je Amerika zgubila ta svoj inženirski spirit, ki ga je imela v 20. stoletju, ki so te največje projekte infrastrukturne, pa zmagali so obe vojni. Od tam izhaja v bistvu razmerje, ki se računa, koliko je odvetnikov, pa koliko je inženirjev. In pa to meni Zahod se zdaj slabša potem, da je razmerje več. Zgodovinsko zdaj ful več pravnikov, glede na koliko je inženirjev na Kitajskem, koliko ti praviš, make sense, je pa več inženirjev, ki dejansko producirajo, imajo nek output. Je Xi Jinping, je kemik, po izobrazbi. Vsi te njegovi, ki jih je, mislim, da 7 okrog njega, ki so na vrhu te komunistične partije, so inženirji, nobene ženske ni. Oni pač imajo ta inženirski mindset in oni tako rešujejo probleme. In on tudi ful verjame, to je v knjigi ful dobro predstavljen, v fizični svet. Zato je on tudi vse te digitalne platforme, ki so začele dobivati moč, pa rastati, pa ta Alibaba, veš, kaj je bil, ki so ga, kar zginuje za nekaj časa. Tisto je bilo ful ved. No, oni so prav crackdown naredili, ker niso hoteli, da se zgodi isto kot v Ameriki, ker te Jeff Bezosi, Mark Zuckerberg, Elon Musk, ki so nekako bili, Elon Musk mogoče ni v tej kategoriji, ampak zmagovalci digitalne sfere in on jih je pač dal na stran, ko on ful verjame v ta fizični svet, pa v produkcijo, veš, jaz mislim, da on dal Jack Maja stran, zato ker je on tako proti kitajski vladi začel govoriti. Ja, ampak tudi ostale te platforme je zamejil pa ful ubavane. In ful je zanimiv bil en, v knjigi opisuje, ker je bil en event, pa tako Xi Jinping sprašuje, zakaj mi nimamo takih platform, pa tako, pa zakaj nismo toliko jaki v AI-ju, pa tako ne. In mu en reče, zaradi vas. Ne. Ja, vaši pač te zakoni, pa tako, ne, pač. Čakaj, to je nekdo njemu rekel. Ja. Zaradi vaših pač teh, saj je bila tako debata okoli tega, kar njemu res ni bilo jasen. Ampak ta model je pa naredil samomoda. Da, se en dan. To ne vem, ne. Ampak tako, čisto za primerjavo, mislim, da leta 2017 je Kitajska ulila več cementa, kakor Amerika v 27. stoletju. Ja. To sem videl. Ja, nori so te njihovi gradbeni projekti. Pa te avtoceste, ki delajo čez celo državo. Mesta, projekte, zdaj te jezove delajo za elektrarne. Pa tako. Ja, ta inženirski mindset je v spredju, ampak ni ta knjiga tako, da hval Kitajsko napram Ameriki. Pogre pa tako, polovica knjige je, koliko je to slabo na Kitajskem, ker oni hočejo vse zinženirati. Oni hočejo družbo zinženirati. In najboljši primer je, ko so imeli ta One Child Policy v 80-ih. To je bil ta Deng, ki je v bistvu odprl Kitajsko, pomal, je odprl malo bolj kapitalistično, so začeli gledati in oni so rekli, mi imamo problem. Eni znanstveniki so mu zračunali, če bomo mi tako naprej rastali, bo zmanjkalo hrane. In tako grafe, vse mu je dokazal.
In on je tako, ja, nič, moramo pač dati pravilo, da enega otroka ima lahko samo ženska in to so 30 let so imeli ta policy. In razlaga knjiga, koliko so trpeli ljudje zaradi tega, kaj so se prisilne splave so delali, nehumane stvari, ne. Zato, ker so oni hoteli zinženirati Ja. v bistvu ljudi pa družbo, ne. In to ima pač dve plati ima to, ne. Tako da ful dobra knjiga, res priporočam. Breakneck, 3 mesece je stara. Tako da je taka res Hudo. relevantna še vedno, no. Ne bo več nekaj časa. Ja. Tako da, ja. Kaj je fanta? Epstein smo, to smo rekli, da bo na scenariju. Ja. Zdaj itak ta joke, da vsi, ki niso bili povabljeni, so zdaj favš. Kaj, da niso bili povabljeni? Kao, ta joke je kao zdaj na TikToku. To se mi dva pošiljava. Ja, da si sam da folk je sam favš, ki ga Jeffrey ni povabil. Ne, jaz sem pa videl tega, da ker Epstein ni maral temnopoltih, ampak je na marketu tudi potreba za to in jo je P. Diddy pol zapolnil. Ja, Ti si gledal to? sem gledal. Jaz nisem do konca gledal. Dokumentarc Ja, od P. Diddyja. ja. O njegovem lifeu, pa tako dosežkih. Pa. Ja, dosežki. Ne, ti si rekel, da je drugi del pol bolj gre v nesti. Ja, zmeri bolj je crazy, zmeri bolj. Ker to- ta začetek- Vse je on povezan, mislim, naj bi bil povezan, ko pol pride ja, do smrti Tupaka. No. Ampak potem, tukaj sem še gledal, ko so Tupaka ubili. Ja. To sem še gledal, pa si pa rekel, da gre v neke še bolj dark scene. Ja, kaj že. To je Tupak, je taka crazy, ki poveže. Kaj on plačeval nekoga? Aha, ja, to ni. On je plačeval enega, ki je bil žigolo, da je spal z njegovo partnerko in tako se je začel in potem se je to sam stopnjevalo, potem so bile droge zraven, v glavnem na koncu. In on je bil zmeri pa poklican na obletnico smrti Tupaka, da to je bila pa tako The Orgija leta. Zakaj mislite, da... Ali od Bigija, od enega od teh dveh. Ker to so tako take zelo dark stvari. Zakaj mislite, da pride v psihi do tega, no, ne vem, tako... Zakaj je človek zloben? Okay? Ja, ali pa sam koncept te zlobe, zato ker jaz se bojim biti zloben, zaradi tega, ker verjamem, da ne moreš uideti plačilu za to, za res v lifeu, ne. Lahko Verjameš psihološko. v karmo. Ne. Da Sam te tako, nekje druge čaka. psihološko. Po plačilu. Ali kako. Ja. Ne, mislim, tudi če me ne bojo dobili, tudi če, ne vem, se ne... Verjamem, da veliko zlobnih ljudi so v zgodovini obstajali, ki jih niso dobili, pa so delali grozne stvari, ne. Recimo ta Fritzl, če se spomnite, v Avstriji. In takrat sem jaz prav tako razmišljal, ok, ona je bila zaprta 30 let, 20 let, Ja, v njegovi kleti, Ja. kot spolna sužnja, oziroma sužnja, In otroke je naredil. Ne? in otroke je naredil in tudi otroci so pol živeli tam. Ja. In ok, to smo mi zdaj izvedeli. Koliko obstaja takih Ja, primerov, Itak, ne. A ne? To mora biti nešteto več, ne. Ampak jaz verjamem, tudi če me ne dobijo, ko bi jaz nekaj delal zlobnega, da bi jaz psihološko nekako to Da plačal. ceno plačaš, ja. Vsak. Ja, tak človek po mojem nima tega zavedanja. Mislim, verjetno obstaja na spektru nek ekstrem psihopata, ki ni nič v stiku s samim sabo in pač on se ne vrača. A psihopat bolj Ne. v stiku ni z drugimi, ne. Pa se je obratno. Ker nima On je empatije, ne. lahko v stiku sam s sabo, samo pač Ja. treba je dopuščati možnost, da je pač njemu to dobro.
a ne? Aha, ja, pač da je. Drugače je zvezan. Ja. Verjetno obstajajo taki ljudje. Veš, kaj jaz dostakrat pomislim? A sta bila kdaj v situaciji, ne vem, recimo, taki zelo pogosti primeri so, ne vem, sosedom se moraš zmeniti, da ti neko škarpo tam pomaga, mislim, da ti dovoli neko škarpo nadeti, ker da biš tako malo neko stvar in on stari pokaže in te hoče zjebati za tisto škarpo, ali pa ne vem, si na v neki javni upravi nekaj moraš zihtati in ena tam je na poziciji, ker tako nima neke moči, sam še to, kar ima, te proba, tako, ti probaš škodovati. No, ali pa ne vem, neki. To je folk, na nekih pozicijah ne s ful moči, ampak že to moči, kolikor ima, Jo do konca v negativu izkoristi. In jaz sem zmeraj tako, koliko ljudi, hvala Bogu, da nima zares moči. Veš, koliko sosedov, ki ti ne morejo tam dati štem paljati, tle si potko narediti, pa ti komplicira za vsako stvar. Koliko? Ja, če bi nacisti prišli pa rekla, Jani Žid, bi on rekel ja. Tako. Ja. Veš, koliko je ljudi v svetu, ki vse, kar nas ščiti, je to, da oni nimajo moči. Ker če bi imeli, bi bila huda pisterija. A veš, koliko je takih ljudi, kot je Epstein, ki pač niso tam zato, ker so bolj etični, ampak zato, ker ne morejo. In to je strašljivo. Se jaz mislim, da je odgovor na to, kar sem jaz prej vprašal, pa nisem imel odgovora v glavi, ampak zdaj, ko si govoril, sem prav tako razmišljal, mi smo ljudje, ki gremo čez life in edino stvar, ki ti iščeš, po moje, je moč. Ampak lahko je to v pozitivnem smislu. Se pravi, jaz imam moč nad svojim lifeom, to, kar si jaz zaželim, lahko ustvarim. Se pravi, občutek imam, da imam da ima moja volja neko sploh opcijo, da se uresniči. A veš, da mi kot ljudje iščemo, a imam jaz moč v lifeu. Že to, a veš, da jaz rečem, zdaj bom ostal in lahko ostanem. In to meni da dober feeling, a ne. Če imam jaz občutek, da nimam moči v lifeu, jo bom na vsak način hotel dobiti. In takrat, ko imaš pa res malo moči, ali pa ko si odraščal tako, da nisi imel moči, pa da te vsi jebejo z vseh strani, ali te oče maltretira, mama, v šoli te maltretirajo, družba te pol maltretira in ti se počutiš brez moči. In ti takrat greš po moje lahko v te sfere, da rečeš, na vsak način moram dobiti moč, tudi če to pomeni, da drugmu škodujem. Ja. In a veš, za tega Fritzla, on je bil Bog v malem mehurčku svojega doma. On je bil tam Bog. In Bog ima ful moči, a ne? In on je lahko rekel, danes jo bom ubil. Ma ne bom jo ubil. Danes bo jedla tok. Ne bo jedla tok. In v bistvu to lahko po mojem sam človek naredi, ki nima nič moči v svojemu lifeu ali pa je ni čutil nikoli. Čez konstruktivne. Ja, to je verjetno eno vzorce. Ker to je tak pain mora biti, da pač vseeno mi je, če bom nekoga prizadel, jaz to rabim vsaj malo čutiti. Ker če tega nič ne čutiš, to je pa res grozno. Mislim, sam zdaj si rekel, mora biti pain, da ne, jaz bi to ki rekel, da mogoče nimaš sploh tega. Da je to enostavno, ti si tako zvezan. Se pravi neka... Sam koliko energije on porabil, da je spodaj klet naredil, ja, vem, on je mogel res imeti veliko motivacijo. Ne? Ja, ampak to je zdaj, zdaj živimo v dosti bolj civilizirani družbi, ne? Ampak, a veš, če ti pogledaš ene stare civilizacije, ne vem, te Azteki, to je jasno, zdaj, da oni so tako generacije folka žrtvovali na tistih ful krvavih obredih in to je bilo tako normalno. A veš, in kaj bi za tisti folk pa rekel, ne vem, koliko mora biti to pena, da so oni pač tako... Veš, tako so pač zvezani bili. Tako, to je bilo takrat normalno, ne? Ali pa človek, ki se je itak mogel dvigati iz narave, mora biti zelo v bistvu krvoločeno, ne? Da ti prvič... Sploh rabiš, verjetno vsaka skupina ljudi, vsako pleme je rabilo 1%, 2%
psihopatov, ki so lahko naredili stvari tudi za obrambo ali napad, ki jih nekdo, ki je ful empatičen, pač ni mogel. A veš, če si ti imel pleme 100 ljudi, kjer so bili sami empati, na drugi strani pa 100 ljudi z 10 psihopati. Ko je prišlo do spopada, hočeš biti v skupini z 10 psihopati. A ne? Ko grejo boj in pokolejo, nočeš biti med empatičnimi, ki si poklan. Ja, itak. In ta gen se verjetno prenaša naprej in živi v človeški vrsti. Čez to mojo teorijo lahko tudi to upišeš, ne vem, žrtvovanje. Ker recimo ti si tako, hočem, da bojo naša polja obrodila dobre sadove, jaz nimam moči. In tep nekako se v glavi skonstruira, če bom jaz bogovom daroval, bojo bogovi meni dali to, kar jaz hočem. In jaz imam klej moč. Jaz moram ubiti, žrtvovati to devico, ali pa ne vem, kogarkoli. Kontrolo, moč, da ti kontroliraš. Seveda, sej kontrola je moč. Ja. Ker ti, če si čist brez kontrole, si čist brez moči. In ti na vsak način hočeš pridobiti to moč, ne. In takrat, ko res nimaš, greš v nekonstruktivne načine dobivanja moči. Ne? Ja, mislim, lahko rečeš, da so tudi konstruktivni, ker jo dobiš pol. Tudi če je navidezna, ti se počutiš, da si jo dobil. Počutiš jo, ja. Ni konstruktivno za družbo ali pa za ostale ljudi. Ja. Pa tudi se mi zdi, da na dolgi rok za tebe ni, to, kar sem prej govoril. Jaz v bistvu, ko se najslabše počutim, sem do drugih ljudi tako jezen na njih. Destruktiven si je. Destruktiven, tako, to ni fair do mene, kaj on dela, kaj ta sosed, kot si ti rekel. Ker sem jaz good, ker imam jaz kontrolo nad svojim lifeom, pa mi gre vse dobro. Jaz hočem dobro drugim ljudem. In prav to čutim, da teži sem jezen, a veš, nekdo me v trgovini grdo prehiti tam. Jaz sem v redu, jaz imam itak kontrolo, pa moč imam. A se spomnite oddaje Jedmanovo oko? Mogoče mi je to znano. To je bilo ob nedeljah. To je bilo tistega lepega popoldneva oddaja ob nedeljah. Je bil izsek, ki Jedman rešuje sosedske spore. Prvi slišim. To je bilo ful zabavno. To so epske. On gre do ene sosede, to so desetletni boji med sosedi in on gre do te sosede, ki je zdaj stara tako 70 let. Kako pa on zveza te spore? Kaj so mu prijavljali? Pisma so pisma. Dober koncept. In ta gospa stara 70 let. Prav, že 30 let smreka dela senco. In pa gre pa, ne vem, do soseda. Pa bom povedal zgodbo. In pa, to je epik. To se imaš na TikToku. Daj skupaj ali samo posebej jih intervjuje? To se ne spomnim, bolj imam v spominu. Veš, kjer klip je viralen, mislim, da je to iz te oddaje, ki en tip razlaga, ma kaj je to cesta? Ma je to cesta? Obračajo to tovornjaki. No, stari, to je legendary. In tako zgleda, ne vem, če večina, ampak zelo veliko sosedskih odnosov takrat, ko je spor mogoč. Takoj, ko je spor mogoč, to je tam nekaj ni čisto dobro označeno, tako, stari, to je nesti. In tam vidiš, kako nesti je to lahko. Folk živi 30 let v sovraštvu. Zaradi ene ciprese, zaradi enega poti, zaradi ene ne vem kaj. To je legendary. To moraš iti na TikTok pa teh pogled. To je res legendary. Tako, zdi se ti absurd, ampak ni malo ljudi, ki živi ta absurd. Ki dan živi ta absurd. Prav smo se ena, ki je tako, pa pravi on, ja pa gospa, ampak se ta cipresa je na njihovi zemlji. Pa je, sam igelce padajo pa na mojo. In on tako, pa dober, pa če ne, če polka so igelce. In ona je 30 let samo to razmišlja. Kako te igelce pade na njeno in da inšpektori jo noče slišati. To je epska, ta Jedmanovo oko. In on tako ful dobro jih sprašuje, ker v bistvu oni se počutijo slišanega. Ja. Končno. In on, pa TV. In oni to zdaj mi jaz končno povedal. Tako. Pa vsi mi bojo dali prav. Ja.
Ej, si crazy. Fak, kaj lahko dela. Mislim, da v tej oddaji, ne Jermanu, ta nedeljsko Ja. popoldne, ali kaj je že bilo, je imel pa kek tudi hude Tako, Franci, skeče. to sta bile dve legende. Kaj je šel do teh, Za džamijo. Za džamijo, to je ta je legendarna. Ja, to je on, ki ni gledal, to je Franci Kek, je snemal skrito kamero, ne vem, kako se je reklo temu. Ne, pa to ni bila skrita kamera. Ja, To je bilo tako. eh, Mi smo prišli Ne, tudi. povedati, Novinari, kao. Ja, tako. iščemo zdaj mnenje, a Tako. veste, da bojo zdaj bojo Ne, a veste, ne. Ja. A kako se vam Ja, zdi, da bo? ja. Kako se vam zdi tle bo zdaj džamija? Ne, to pa ne. Kaj, džamija? Kje? Ja, tam le dol, so že začela. Ja, so že začeli. Ja. Polka to optiko napeluje kao. A to ste videla? Kaj ni kabel. Ja, kaj ni nad sploh. ja, on pač kao, da zdaj pač šel pa tle, da optiko, da morajo plačati. Da morajo čez njihovo zemljo Ja. in on takole ima nek, A ja, ne viden. kaj se ne vidi. Ja, Sam je Samo kabel. optičen, kaj je optičen. Ja. Pa tako paste, da na tega. Moramo čez stopiti zdaj. Franci Kek je bil legendaren, on je bil res dobre. Je zdaj šel pa full politiko, ne? Na X-u vidim. Ja, vem, sem tako. Res na harce tam. Ni več toliko smešen. Se Malo izgubil- se izgubil- Jonas isto, mislim tudi Ja, Jonas. samo je izgubil smisel za humor. Ja, očitno, ja. Ne, to so bile legende. Kaj starejši, kar rataš malo te. Jaz sem kot otrok preživljal nekaj časa, tako mislim, par poleti na počitnicah pri mojih daljnih sorodnikih blizu Ptuja. Aha. In tam je ena vas, tako se pripeleš dol po hribu, in je taka ravna cesta, in tako, ko bi rekel, kilometer tega ozemlja se je ena družina razdelila, vsi moji sorodniki. In moj spomin, ko sem mali, to meni, tam so živeli bratje pa sestre, mislim, da je bilo 8-9. Jih je bilo in oni so si to veliko zemljo razdelili, čez to veliko, čez gre cesta. In vsak je imel ful zemlje, to ni tako na 500 kvadratnih metrih, to je tako ful zemlje. In vsak si naredil največjo bajto možno tam. Ne? In moji spomini so, ker jaz kot otrok, pa še ko s familijo smo hodili tja, in tam je bila ena hiša na sredini, ki je bila krita slamo. In vec je naš trbunk. In vsi smo prišli v to hišo in tam je bila en TV in ne sem pozabil, kaj se gleda na tem TV, ampak tako je bilo community, res je bilo ful lepi spomini. Tako cela tista vas, vsi smo sorodniki, na kupu tej slamo kriti hiši in pa tam je in tam je z nami vinograd, so ga pili, tako najlepši spomini. Ne? In to je bilo, ko sem jaz otrok. In pa se je počasi začel tako neki, tako dvoji so se skregali. Pa so drugi dvoji pa bili skupaj, pa eni troji. Kaj zaradi zemlje? Dva so se zaradi dovozne poti. Ampak to je bilo tako na smrt. In pa je bilo, kdo je z enimi frendi, drugi so bili z drugimi. In tako se počasi se je to začelo. In v 20 letih, jaz mislim, da niti en več ni frend tam. Ali pa redki, da so frendi. Oni so, kako sem jaz to dojel, pa tam so bili ful srčni ljudje, tako taki karakterji, vsaka družina tako neki svoje karakterje, vsaka svoja zgodba, ampak ful srčni ljudje. Ampak tako, jaz tako kot nek zunanji sem tako videl, koliko ene bede je prišlo, da so oni preživeli več kot 20 let v primerjanju, v tej zavisti, ti si takrat tisto zemljo dobil. Ja, nalagaš v bistvu, vodiš račun v glavi. Vodiš račun, ki nikoli ni fair. Ker je tvoj pač specifičen. In zdaj so se odselili, eni so ful hitro umrli. Tako res taka sad story, ker sem jaz samo en delček videl od Davčpolja, jaz nisem več hodil tja. Ampak ta vas je bila tako, taka vas, ki se jaz spomnim ker je bilo tako res lepo, tako vsi skupaj srčni, pa se je pa začeli in pa so neke zgodbe prihajale gor in pa so se prvi odselili, prodali, tako nesti. In mi zdaj, ko v mestu živimo, jaz zdaj slišim tako, ja, ampak na vasi, in jaz rečem, jaz mislim, da koliko je ene zavisti na vasi, koliko je nekih te žlehnobe, zlorabe, ne vem, kdo se ima boljš, pa kdo slabši. Sporov, ja.
In to jedmano okolnost, takrat sem se na to spomnil, je legendary, ki pokaže te sosedske spore. Ne moreš verjeti. Ja, se jaz to že veliko let tako razmišljam, da a veš, ko imaš neko zamero do nekoga, ali pa nočem reči celo zamero, ti imaš nek nerazrešen odnos. Nekaj ni bilo fair, nekaj ni bilo fair, ali on misli to, ali ti misliš to, ampak z nekom imaš nek tak čuden odnos, nerazčiščen odnos, tako bi bolj rekel. No. Ne rabi zamera. Da sem prav videl, da mene to omejuje, ne vem, spim slabš, ne živim tako svobodno. Pa lahko je tako nekdo, ki ne rabim imeti z njim, a veš, nekega stika, nič ne sodelujem več poslovno. Včasih sem, pa zdaj več ne, ampak tako neka tenzija je v psihi. In zdaj jih imam tudi, a veš, kakšne, in pa probam to zapirati. Ne. Mine nekaj časa, pa ti probaš v bistvu vse, kar je v tvoji moči, narediti, da bi razčistil to, ali se tudi upravičil za kakšno svojo stvar, ne da pričakuješ opravičilo nazaj, ampak tako vidim, da sem pol lažji, ok, z njim sem razrešil. Ja, saj povedala sva si, kaj to ni bilo fair, ok, oprosti za to, in pa si prav tako lažji si, psihološko. Obremenjen. Lahko pa ti vsak mesec nalagaš. In pa je tako... Pa če to s partnerjem delaš, recimo. Pa živi skupaj, ne? Ja, to jaz mislim, da niso heci psihološki. To te ful omejuje. Ful mi je dal Toni dober na svet in točno o tem so se pogovarjala, kar si ti rekel. On je rekel, če hočeš imeti dobro življenje, moraš delati hitra kognitivna zaprtja. Da nimaš odprtih računov. In moja želja, sem si napisal leta nazaj na list, da sem si napisal, da bi si želel, da nikoli nimam občutka, da mi je kdorkoli karkoli dolžen. To se mi je zdela ultimativna svoboda. Da nikoli v glavi ne pričakujem, zdaj pa, kar sem jaz njemu 5 let nazaj, pričakujem, ampak tako, da bi živel, to se mi je zdela ful svoboda. Da ne čutiš, da ti je kdorkoli karkoli dolžen. Da ti karkoli, da ti lahko nekomu life rešiš in narediš takoj kognitivno zaprtje in rečeš, midva sva poračunala. To je to. Nič več nam. To je to. To je the power of now. To je dosti tako zenovsko, ja, ampak je to res ne, ker v se ti nalagajo blokade ali pa neke, v Indiji to rečejo, da so to samskare, ki se ti, v bistvu to je dosti karmično, ti nalagaš noter stvari v podzavest, v psiho in nisi jih spustil in misliš, da si jih, ali pa veš, kaj doskrat folk reče, ma bolj mi kurac, za njega. Kjera laša. Guess what? Ja. Nikoli ga ni bo. Ja. To lahko tudi presep narediš, ne rabiš niti druge osebe, to, kar si ti rekel, ne rabiš ti njemu kontakt, mogoče noče s tabo več imeti opravka, on ima svojo zgodbo, ti presep, da rečeš, good sem s tem, no, pač to je zaključen. Če pride on jutro do mene, mu pomagam spet, ne. Tako, da nimaš res teh zamer. No, veš, kaj je bil prvi level, ki bi jaz rekel, da v naši družbi smo tako vsi, pa je zelo basic bil prvi level, ampak ga nimajo pa vse družbe. Pa se mi zdi, da se ne motim, no. V naši, recimo, v tej najni skupni družbi sem videl, da mi, res imam tak feeling, da noben nikoli ni v glavi zapisal, kdaj je kdo často kosilo. Ja. To je bilo leta nazaj, ko sem videl tega, pa nas ni. In potem sem bil v kjeri družbi, ki je tako, čakaj, ti si dal pa zanč. In je bilo tako, ok, mi tega nikoli ne delamo. Tako, iskreno, po mojem, jaz mislim, da vsi, kadar pa jemo, pa ne pijemo, tiska plača, čez 2 minuti je to. Ja, veš kaj, ker je občutek abundance v glavi namesto pomankanja, če si ti v občutku pomankanja, boš pričakoval, da dobiš to nazaj, zato ker si neki se žrtvoval, da si nek cash. Sam si kdo bi rekel, imate denar. Jaz mislim, ne, to je občutek, lahko imaš ti ful denarja, pa si v pomankanju. Tako. Pa imam zdaj primere v glavi, ki so tam. Točno to so doskrat full cash, tako. Pa sem, ga je strah. In meni je uved, kad sem gledal na kosilo in že slišim to, ne, se ti si pa zanč dal. Ja. Please,
deva ne šteti, mislim, ne šteti, mislim, ja, če ni finančno potrebno za mene, pa za tebe, bomo imeli boljši odnos, če pač. Pridem jaz pred 15 leti, pa 10 leti na Bali in jaz sem isto bil vzgajan v takem, unka je plačal za vse, kaj častil je bil car. To je neka vrednota, ki je na Balkanu, recimo. Ja. Taka, a veš, ajde, šta pije kafana, Tako. on je pokazal, da je car, a ne? In ti skozi hočeš biti ta. V moji kulturi je bilo to tako. In jaz, ko sem začel malo keša služiti, to je v bistvu dar zame, da lahko jaz sem ta model, ki plača. To meni ni minus, to je meni plus. Zares to pravim. Ne? Ker v bistvu tega ne bom niti iz računa ne vidim, kaj je razlika. Če ti hoče kdo pol to topati, tako malo, ne, si užaljen. Ne ti. Ja. In pa se na Balkanu se pol oni borbajo. Ne, bom jaz, pusti, veš, in se prepirajo. Skoraj stepejo tam. Ja, in jaz pridem na Bali in se dobim z 2 Slovencama, ki sta tam živela, in jaz jih povabim na, oziroma ona 2 sta me povabila, ker jaz nisem poznal tam stvari, ampak jaz sem jih kontaktiral, da bi se dobil. In smo šli na brunch, oziroma na zajtrk, in jaz tako, jaz bom plačal to. Ne, veš kaj, Klemen. On ni bil tako, jaz bom plačal. On je, veš kaj, Klej je pač malo drugač, vsak za sebe plača. Aha, to sem tudi že tako. Kje je to tako? Ja, Klej na Baliju. Ja, Ok, ful zanimivo, ampak jaz bi vseeno vztrajal, jaz bi rad. Ne, to je res tako, to je Klej celo malo beta. Bet, jaz bi vam rad, a veš, to je moj, rad bi jaz to naredil. Ne, vsak bo za sebe, jaz za sebe pač plačam. No, in ona mene povab na svoj rojstni dan. A si to že razlagal? Ne. Mislim, mami je znano. Razlagal si sam nekle. A ne na delu? Ja, meni je nekaj. Ja, mene povab na rojstni dan in jaz sem takrat tako, v budžetu sem bil, ko sem potoval, nisem imel tako full casha. Ne? In tako neka full fancy restauracija. Večerja, tako dolga miza, nas je 20 ali pa 15. Mešano Slovenci pa tujci pa tako. In kaj boste, neki hodi, mi jemo, full dober, ne. In stvar se zaključi in prije natakar do mene posebej in mi da moj račun. Aha, kar si ti. Kar sem jaz. Jaz sem tako. Kjera klošarija je to, stari? Jaz sem bil zdaj potisnen v situacijo, da sem bil v fancy restauraciji, kjer jaz ne bi bil, če bi se sam lahko odločil. Ampak jaz sem bil prisiljen, zato ker jaz bi lahko zavrnil povabilo. To je bad. Jaz sem bil nekam povabljen. Sprav, jaz nimam izbire, kot da plačam drago večerjo zase. To se mi je zdelo ful grdo. Evo, tako. Če ti povabiš, pa imaš rojstni dan, pa oni ne smejo pomisliti, koliko to stane, jaz sem vas povabil in to je moja stvar. In poroke, ki se na ta način. Po kaj? Ne. Zdaj malo jaz svojih frustracij dajem ven, ampak v nebu sem z eno znanko, malo skupnega znanca, in ona meni, a si dobil povabilo za poroko? Pa jaz tako, ne, nisem dobil. Pa tako, veš, kaj se je zgodilo? Jaz dobim povabilo za poroko in jaz tako, ful lepo, valjda pridem, ne. Čakaj, nisem zdaj razumel. Ti si dobil, ali nisi dobil? Nisem dobil. Ona me je samo vprašala. Ker so vedeli, da je cheap fakt, da ne hotel zase poroko plačati in ga sploh niso povabili. Se bom naredil lup na mašnico na konec, ampak ona tako, jaz sem bila povabljena na poroko in jaz potrdim svojo prisotnost in jaz nazaj dobim predračun za spanje. Dobro, spanje. Saj je 300 evrov bilo, stari.
Ja, ti ti nekoga... nekoga- pa letalo si ponavadi folk sam plača. Vem, ampak to je meni insane, zato ker ti nekoga postaviš v tako To je res, pozicijo. ja, to je pa res. Ti ne veš, kakšno- Nehvaležna pozicija, lada on nima keša. Tako. Ej, stari, kdo pa ima cash, da Ja. nepričakovano zabije Ja. 600 evrov za Ja. tvojo poroko? Ne, to moš... Mislim, kdo? Ja, Tudi on, ki ima cash, je tako. Za tvojo poroko, tvoja poroka bo mene stala 600 evrov. Ja. Ej, thanks. Ja. Pa s Ej. tem 600 meril, grem lahko sam na to Mm. lokacijo. Pa. Ja, lepš bi bilo, če bi pač to imel v mislih, pa bi dal opcijo A, B, pa C, kjer je pač budget, A, recimo. Lahko to narediš malo boljš, ampak jaz tako, evo, to je public announcement, te, ki delate take poroke, jebite se. Ej, če ne moreš ti svoje sanske poroke sfinancirati, Ja. za vse ljudi, ki hočeš, da so tam, ki se ti spomniš, da boš na Baliju se poročil, je pač ne deli na Baliju, je deli kle v Jurmanu. Mislim, res to mislim, ker až ti si zamisliš, wow, jaz bi imela, ali pa imel sansko poroko na Havajih, ampak vsi si bojo sami vse plačali. Meni je to tako klošarsko. Ne, Pač ne moreš delati take poroke. Ja. Ni v tvojem budžetu. Je malo kočljiva situacija. Jaz sicer mislim, da ni, mislim, namestitev si folk ponavadi sam plača, pa bodo tudi ja. Ampak je fajn, mislim, če si obziren, da pač tudi tisti, ki nimajo. Moj friend, ki je organiziral tako poroko, je bilo plačan za nas za jesti, prenočišče, zelo draga stvar in sem bil tako, bravo. Pa ne zato, da bi jaz cnej prišel, ampak ti si se odločil tako poroko delati. Ne moreš ti dati bremena na svoje povabljence, ki imajo samo opcijo, da zavrnejo. Ja, veš, kaj, mama reče, ne bom prišla na tvojo poroko, ker nimam keša, stari. Ne, svetno, mami je dal, sam ja. No, ali pa bratrancem, vse vse. Pač imajo weird situacijo, daš ljudi, ne. To, ker sem rekel, hvala Bogu, da nisem povabljen bil. Mislim, res, to je pa meni češko. To je zelo... Evo, to je moj view. Ne, se strinjam. Naredi pač o svojih zmožnostih. Ja. Ja, se verjetno pač folk bo happy, tudi če je to v Jurmanu. Mislim, saj, če so cool, če so dobri frendi, morajo biti veseli tudi poroke v Jurmanu. Ja. So meni tam dober. A ti si bil kdaj v Jurmanu? Danes sem bil. Sem bil. Stari, to je pa najboljša mašina, stari. Danes je bilo, veš koliko me je tam mis? Po mojemu... Pa ful, ne vem, 500 000, ne vem. Ja, ne, to ne, ampak... Ja, 500 ljudi lahko sedi tam. Na stotine, ja, to ja. 500 ljudi lahko sedi. Pa postrežejo jih vse v 20 minutah. Ej, in smo prišla s frendom, dva sva bila in smo mogli čakati na mizo. Wow. Stari, to je mašina. To je mašina, to je najhujša. In prav sem hotel, oni delajo na SP. A so oni, ki so 5 milijonov naredili? Eni na SP naredil 5 milijonov. Ne, ampak mislim, da glih delajo 5 milijonov neki taska, ne vem, zanj se gleda. Oni so v top v Sloveniji. Čeprav ne, na SP ne moreš videti. Lahko, ti kar povem. Oni naredijo 5 milijonov 200 prometa. In to sam raste še vedno, stari. In to je ena gostilna, ne? Ja, po-mojemu. Pa ena reklama. Na radiju. Kje da je? Na pica, da te kap, a to? Ne, a to Julčik. Gostilna ABC-ja, Jurman. Ta oglas je tako 30 let star in je isti in se skozi predvaja. A ne veste tega? Ja, vem. Vse to je po moje lih to fora, ne, da je to ku... Muska je jingle in je eno in isto, nič se ne spreminja. Ne, hudi so. Dobre. Ampak ja, ok. In vi ste čakali na mizo? Ja, 5-10 minut. No, ker je bilo vse polno. Ja, to je mašina. Ne, gre folk v hmaši, pa gre jesti, pa imajo svoje neke te praznovanja, dosti je bilo rezervacij, tako da nedelja. Vse je dobro, mislim tako. Ješ lahko kar hočeš. Pa full hit. Meni je tak. Tak meni slikami. In ti dobiš točno tako, kot je na sliki. Prav tako. To je tovarna. Ne, tako, nekdo, ki ga učijo menedžmenta, bi ga prav mogli tja poslati. Ja, ali pa procesov sam. Vse to, ja. Ne nujno tako z ljudmi, ampak tako, kaj mora kdo kdaj delati, v kateri uri. Mislim, to je ena bolj fascinantnih organizacij. Organizacija je malo huda. Ne. Ja, kot organiziranje stvari. Tak,
sploh v tem, dajmo reči, med restauracijami še pa posebej. Recimo McDonald's je fascinanten, to bi bilo ful zanimivo. Pa Vransko, tole Grof. Grof, ja, Grof. Oni tudi stari, nikoli ne čakaš, res me je lepo. Grof, čujem dobre stvari, ja. Jaz se doskrat tam ustavim, pač, če sem na tej poti, ker tam je tako fajn, no, mislim. Grof naredi pa 7,5 milijona. Ne, Samo ampak oni imajo še hotel. Aha, sem tudi, leste, to sam raste. stari. Kaj pa je ti zdip neki korona? Korona, ja. Korona. Sem tudi med korono snadil 3. Noro. Hudi, ja, to, hudi, no, mislim, spoštujem, kdorkoli je to nadel. Ja, težek biznis. To je težek biznis. Mislim, ne vem, če Ko se folk kompleksen je. zaveda. Ker ima toliko komponent, veš, ena solnica, kdo bo zdaj to na filu, kdo bo tako, veliki komponent. No. To mora biti. Ja, pa hrana, ki se pokvar, pa mora prideti, no, a veš, komponent je ful. To dejansko rabiš 10 let plus, da vzpostaviš te procese. Ja, pa ful izkušen, ne, odprej. Da točno veš. Jaz sem tudi z izkušnjami, a veš, da ti implementiraš to, vse to natreniraš. Ne, se odpirajo nove restauracije v tujini, nekdo z izkušnjami to postavil. Ne, to velike. To je res velika restauracija. Ja. Ker tam imaš tako sekcije. Nisem bil že po moje 15 let. Veš, jaz sem bil tudi že ful časa. Sam koliko smo ti kar hodiš. Ja, to hodiš in to so kar sekcije, tako prav. Tako, že vizualno. Dvorana, soba. Moš reči, da to ni plačano zdaj, ko se to pogovarjamo. Ni plačano. Bil sem pa Rani Roš, sem jedel. Si bil. A je v Ljubljani ali tam? Ne, tam. Tam, to pravo, 3 Michelinove. Kaj je že tisto? Hiša Franko. Hiša Franko, ja. To ni reklama? Škoda spet? Škoda za moj je kar drago. Ne, meni te restauracije, ki so samo na videz, pa tako, da nekaj eksperimentirajo s hrano. Skoraj vedno sem bil razočaran. Andrej. Amazing izkušnja. A res? Moraš iti. Ja, če so 3 Michelinove zvezdice, to pomeni, da se moraš prav pelati tja s tem razlogom. Ni hec. Veš, kaj je to? To je pa, nisem sploh mogel verjeti. Višek umetnosti, ja. Umetnost je to? Ne hecam se, res. Umetnost. Okus, ki mi je prvič v lifeu spodbujal čustva. Čustva? A pa se kaj spomniš, kaj si jedel, ne vem? Ja, ne vem, koliko 20 hodov je bilo, ne vem, vse skup, če gledaš, ne. Take kombinacije stvari, Evo, ko si Lambo tako kupam, to bo moja prva restauracija, ja. A boš plačal, če grem jaz, ali si bom mogel sam? Ne, bom jaz povabil. Ker če ima 3, to pomeni, da moraš da se zaradi tega razloga moraš tja peljati. Sej, večino v sobi so bili tujci. Ja, no, ampak to je Kobarid, veš, koliko je to oddaljeno? To je da, ja, koliko se pelješ, 2 ure pa pol do tja. 2 ure, ja. Kaj Michelin zvezdice, sej, a veste to, kako je to nastalo? Ja, Michelin je ta... Guide? Ne, oni so proizvajalec gum. Pneumatik, tako. In so razmišljali, kako bi povečali potrošnjo oziroma potrebo po gumah, po pneumatikah, in so se spomnili te zvezdice, se pravi, da bi se folk več vozil, a ne, z avtomobili, da bi obrabljali gume in potem bi s tem... Po Franciji se to začelo, ne? Tako, ja, ko so razdaje tudi malo večje. No, in ena Michelinova zvezdica pomeni, da če si ti na poti nekam, se splača tam ustaviti. 2 zvezdice pomeni, da če si na poti, pa vidiš, da je nekje to, da si splača narediti detour. Se pravi, da zavijaš dol, da greš nekam in greš pol naprej. 3 zvezdice pa pomeni, da samo zaradi tega se moraš tja peljati.
Tako da, če imajo oni 3, Jaz sem se sam zaradi tega. se moraš sam zaradi tega. Po Ja, enih kar- sem pol vozil nazaj domov v Ljubljano. No, viš, to je meni Ker sem edin, bil od 6 do Ja. To je meni edina slaba stvar. Ja, A greš lahko na kosil, ne vem, da se začne to ob 12, pa si ob 6 konc. ne. Ne, imaš kosilo. Imaš kosilo, dve sem urice. ni to. Ker ja, jaz Ti imaš tam meni? sem videl... Jaz sem bil 2krat tam in zmeraj je bil isti tip kot stranka tam. Jaz sem si mislil, fakt ti pa res živiš lavi, stari. 2krat sem bil Na tam, večerju si bil? Ali Mogoče si si on to enkrat za so tebe večer, mislil. enkrat kosilo, jaz sem bil 2krat tam in 2krat je on tam jedel. Mogoče pa si on pil. zate. Pa je imela 3 Michelinove takrat, ko si bil? Ne vem, ne A, spomnim ne se. spomniš. To je bilo 7-8 let nazaj. Ne vem, ajme. Ne, bil sem totalno navdušen. Zanimivo. Totalno. Tako. Rekel sem mu, ko si bil, da mi je okus čustva Ja, ja. spodbujal. In to je nekaj, kar se mi nikoli ni zgodilo. Težko je to sploh opisati. Tako Težko je vizualno, to kako razumeti, izgleda. stari. In nas je bilo tam v uni sobi, ne vem, 15, pa še ena druga soba. Stari, jaz grem na WC, mimo kuhne, stari, njih je bilo 50 noter. Ja, fulih je. Ja. Vsak en krožnik s pinceto dela. In pol sem bil tako, ok, to je v bistvu pocen. Kako to sploh oni lahko s tem Oni cashom živijo za naredijo? to, živijo za To pa stav je tam, po mojemu, Skoraj zastonj. Če ne Ker jim je celo tako zastonj. fajn referenco. da- Referenco dobijo, veliko se naučijo, tako da jaz bi rekel, da tam te pripravniki, to so zelo mizerne plače, če sploh sklepam. Ne, totalno me je sezul, tako, ja, izkušnja res. Tako da nikoli nisem bil to, kar veš, fine dining, ne? Ampak to mi je odprlo neko novo Ja, dimenzijo. dimenzijo, da bi rad, Sem jaz- da bi rad da bi tako potoval, pa jedel. bi red. Jaz sem tam zaradi njih, ki so me ponad hišo na Tajskem, je en steakhouse, ki je tako, ni f od fancy. To meni pač res je tako Ja. zelo preprosto. Ja, lesena Ja, hiša. Ja. ampak Ja. to, stari, ti steak, to so se ga veselili 14 dni prej, stari. Ja, ta Steak nemška za ga dela, 15 evrov, 20 evrov, ja. 25. pa imaš tako, a veš, zbiraš Australian, New Zealand, Japanese, vse Stari, ima, ne? brutalno. Model na otok prpele to, ampak vidiš, ko je razlagal nam, koliko je on strasten do tega. To moraš imeti furat. Ampak To moraš Ampak, imeti furati. najboljša pohvala te restauracije, da brez konteksta pa zgodbe, samo ješ steak in si tako, ta steak je brutalen. Ko smo lih pri tej temi, še movie recommendation, Burned je naslov, Bradley Cooper igra. Aha, kaj kuhar on? Ja, v eni taki fancy restauraciji. A je stresna film. Sicer ni toliko dobro ocenjen film, ampak meni osebno je bil ful dober. 6,6. Ampak, kaj sem še hotel dodati, se pravi, priporočam ta film, ampak pol je pa Joe Rogan imel enega šefa, ki je rekel, da je ta film zelo realno prikazal stanje v takih restauracijah. In tako najbolj sem si zapomnil to, da v bistvu te šefi, ki imajo tako svoje restauracije, pa tudi oni delajo v njih. Tako, ljudje, v naši kulturi imamo to, da v restauracijo greš za posebno priložnost. Kaj je Valentinovo, kaj imaš rojstni dan, poroka, se pravi, prazniki. Se pravi, to pomeni, da če si ti šef, boš na te posebne dni mogel delati. Ker boš ti pač providil ta special experience. In to je pač ta prvi aspekt, da nimaš v bistvu lajfa, da ti moraš res živeti za to, da drugim narediš to posebno priložnost. Pa še drugo je bilo, kaj pa malo pisal, kakšno je to tako vsakodnevno življenje. In je rekel tako, se pravi, dan se začne nekje ob 4 zjutraj, ker hočem jaz dobiti najbolj sveže pa najboljše stvari, ki pridejo takrat v mesto. Prvi zbira. Tako da lahko prvi zbira. Na neki tržnici, ja, veš, to so tako v večjih mestih, ne London, Pariz pa take. Da vzame najboljše kose tune, najboljše kose, ne vem, ki so takrat na voljo. Potem gre v restauracijo,
in se začnejo priprave, a ne, za pač dan. In potem nekje ob 11, pol 12 je tisti prvi, ki so kosila, a ne, ki pridejo, ne vem, CEO-ji, ne vem, imajo poslovne partnerje in gor dol. In to traja, ne vem, od 11 do 3 nekje, a ne, so ta kosila. Pol je treba mal pospraviti, ne, ker je zdaj to vse, smo tam delali ta art, in se treba pripraviti na večerno izmeno, ki bojo pa večerje, ne, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 bo ura, ne. In kaj pa treba narediti? Ja, kuhno treba spucati, da se bo svetla, kaj priješ naslednji dan, a ne. Ne sme biti, nič ne sme biti umazan. In pol 1 uro pač tam pucajo to kuhno, a ne. In ura je polnoč, pol enih, greš spat in ob 4 greš na tržnico. No, da. To moš res ljubiti. In tako leta, Ja, to je. ta isto, ki je bil gost, je isto neke Michelinove in tako nek world pač šef. In rekel, ja, to je brutalno. Tako. Na YouTubeu sem odkril en channel, Even the Guest. To bo tebi čisto hudo. Ja, res. Even the Guest, namez Aha. The Great, ne. In model je tak, ful lepo oblečen, Aha. ima svoj YouTube channel, je vloger in hodi samo v fancy hotele, pa Michelinove restauracije po celem svetu. Ampak to, ki je fajn on model, tako res je iskren, pa tak karizmatičen. Mislim, da sem to videl. Ja. Ja, enkrat sem dal po moje v mailing, ampak to najbolj se približaš temu, ko on res detaljno opisuje stvari, prikazuje hotele, če ne moreš, a veš, imeti teh izkušenj, da malo vidiš, a ne, na tem visokem nivoju, na najvišjem nivoju storitve, kako izgledajo. In potem kdaj je tudi razočaran, a veš, v New Yorku je nekem ful dragem hotelu, ki je star 200 let, ful ima renome in potem je pač soba dotrajana, nekem fleki, tako. A veš, in on to vse tako, ne. In ful dober channel mi je, no, tako. Sploh za te restauracije, da ti vidiš, kako te krožniki izgledajo, kako, ja, pa cene kakšne so, pa tako. Ker tam v Monte Carlo, pa tako, ne, tam je 2 ure pa pol se začne v bistvu meni. Wow. Brez vina. Noro. Vino je pa pol še čuka, recimo, da ti spremljavo dajo. Tako take scene so, ne. In primerjavi s tem, Ana Roš, kakorkoli kritizirajo cene Slovenci itak, se pravi za večerjo za 2 sem dal čuka. Pa tudi zraven sem imel še spremljavo. Zdaj si drugi na mojem seznamu, ki jih poznam. En moj friend je dal Jure 500 v Dubaju. V Dubaju, une zlate stejke. Ne. Je res, mislim, To je ful, ja. to je ful. Ne, Jaz mislim, da še 500, jaz sem 500 mislil. hotel sem reči, da izgublja Je stik to- z realnostjo, ne vem. Ne, čakaj, da povej. ne, ker sem tega Ivana, pa Monte Carlo, pa te Michelinove, ki so 2 Michelinovi, pa je 2-krat dražji, se mi zdi, da če tako izkušnjo za toliko malo keša ne boš imel, samo to sem hotel reči. Ker je res pač tako okolje, je, da nima Takrat takih je bilo večerja 150, imam se spominal. cen. Ja, zdaj 350, 350, mislim. Brez vina je Brez. tisto- Se pravi, vina so bila verjetno, ne? A kaj Ne, sem ne, imel? spremljavo sokov sem imel. Sokov? Ja, in Za so 150 tako- evrov. Kaj to iz vsake čebelce stiskajo ven, ali kaj je pismo? Ne, sokovi so tako, ful je kambuč, Aha. ful je nekih naravnih sokov, ki jih sami delajo, sok rdeče pese, bla, bla. Tam iz fruktala ven. Ne. Ja. Andrej. Ti si kar govor to, stari. Ne. Pa ne vem, kaj sem Ja, se okusil. hecam se, no. Stari boljška vino. Kako so se te okusi skupaj z jedjo povezali? Ja, verjamem. To je meni bilo noro, mislim, to je art. Ej, naj jo boš povabil in bo Ne, videl, on je če govoriš. že, ko si bil na WC, je rekel, da ko si Lambota kup, Ja. Bo prvi, nas bo ja. povabil, samo bomo mogli sami plačati. Ne, to nisem rekel. to nisem. Tako je povabilo, Ja. moje praznovanje, kam imam Lambota, Ampak- pa dobim račun na koncu. Ja. Ampak dobro, za tako izkušnjo lahko idemo še kaj bolj zabavnega delati. Kaj je no. special occasion, veš.
Tako na poti domov, si mislil, se bomo ustavili tam pa še nekaj pojedli. Ja, Na hitrco. Na hitrco, ja. Če boš tudi ti imel nek... A lahko za sabo spakirate? Jaz sem res Zanimivo je to. enkrat ali dvakrat pa šel, vsaj 2 Michelin, pa ne vem, ena v Istri. In Pa sem si bil rekel, dajte mi za sabo. Ne, Sendviče sem- narediti. najbolj tako primitivno smo ga spati. Tako sem bil, malo pač ful malo časa, kjer je najboljša restauracija, grem na Google Maps, eno tako ful oceno, the best. Grem ti jaz rekel, ful se mudi. Oni pa No. tam tako se smejo. In oni tako en model. Pejte v McDonald's, Ja, Novo a si- Gorico, pizde. Ja. Je nič. Fanta. Si lačen zdaj, ne, ker si toliko hrani govoril. Jaz sem si glih Po Ne, teh tam se nisem sokovih. najel drugače. Po teh Nisem- sokovih. jaz sem za- si glih naročil Čuke. volta. Tako da, A sem? Ne, domov. A domov. Domov. Prav. Je nič, mogoče bo ta epizoda predvajana v kinu, V kinu? na velikem platnu. Zabaš. Mogoče. Tako da, Kaj em, to? Čakaj. tako da, če to gledajo v kinu, jih pozdravljamo. Ker ne vem točno. Ne vem točno, ampak neko idejico imam. A lahko več poveš, ali ne? Ja, mislim, vse to je to. Mislim, kaj, Ja, pač predstava bo, ko bo podcast v kinu, namest, da je film. Či smo zanimiv. Vse so res slabi filmi zadnje čase. Na sporedu sem, da je to bad. Ne, tako da nekaj se menimo, pa mi je bila tako zanimiva ideja, nekaj novega je. Ampak Mogoče S katerim se meniš ampak to? prosim, Cineplex, kol se. prosim, Odiseja. da so tako prijazni do gledalcev, da dajo to na 1,2 hitrosti. Ker drugače bo pa to res vleklo. Pa če malo retuširajo. ta Po mojem štirka. lahko pol pokatajo ven tudi. Ej, dej, kaj imaš zdaj veze tam, Ja. vpraši, koliko je private. Pa če lahko svoj prenesem file. Lahko, Potniče, lahko. svoje potniče. bi To ti šel. lahko že zdaj povem. Lahko? Oni imajo eno malo dvoranico za 20 ljudi, Aha. kam imaš lahko privatno projekcijo, česar hočeš. Koliko, Kaj a pa veš, bi koliko gledal? stane to približno? Ne, Kaj pa bi Mogo gledal? vprašati. Ja, ne nek vem, film. z bratom bi kaj šla ali pa tako. Aha, ti pa brat. Tehnično, veš, tehnično, samo nek Je, hud jaz sem film tudi za. bi dal. Ja. Jaz sem tudi za. Da bi kakšno klasiko tako gledali. Ja, se malo podružimo. Mislim, da zdaj Lord of the Rings je 20 let. Ja, 20. Ne, Wow. In bi šli gledati Extended Edition vse 3 naenkrat. tako. Ali pa petek, a sobota, koliko- nedelja. Koliko bi to časa? 16 ur? Ne, so 12, dolgi. 12. Vsak je približno 4, ampak zadnji 4 pa pol, Extended. extended, ja. Aha, 12. Ja, Ja, ja. 12, ja. Wow. 12 ur, to lahko, po moje, začnemo do povdne. Ampak Ne, jaz bi dva, jaz A bi vsem. to, kar smo mi v kinu gledali, ko smo bili mulci, to ni bilo extended. Ne, tisto je theatrical, kaj se reče, Malo kaj krajše. je za kino, a ne. Dodajo scene not, ki jih tam ni bilo. a ne. Pa imaš pa ponavadi direktor's cut, ki pride na mediju, ki je pol film na voljo, da si ga kupaš. Mhm. Je direktor's cut, se pravi neki režiser, ali pa so neke zbrisane scene, ampak Lord of the Rings ima pa še ta extended cut, ki je pa prav, Ampak to je še Vse, ena kar so ura posneli. ekstra. kaj? ima uro pa pol ekstra stari. To je, vidiš v zgodbi stvari nove, čist insane. To je the ultimate Lord of the In Rings to- experience. To pa niso nikoli v kinih predvajali. Ne, Zakaj se jim pa splača to na DVD? To so prodali na DVD. DVD. Ja. ja, Blu-ray pa Pa fani so, pa to je. veš. To milkaš. 4 ure ena. 4 ure, mislim, da je 4 ure, čak, Lord, ta Zadnji zadnji je že 4 ure sam po sebi. skoraj 5. Ja. Return. In to, recimo, kdaj ste vi to na zadnji gledali? Jaz sem to gledal na zadnje 10 let 2 nazaj. leti nazaj, Extended. In je epic. Meni je to najboljš. Ker meni je bil tu pa tam epic, sam, ker sem ga hotel par let nazaj spet gledati, sem bil tako, ok, malo je mi. Mislim, še vedno je dovolj, sam ni več. Ne, epic. Lord of the Rings je. All time. 11 ur 36 minut so vsi. Koliko? 11 ur 36. Aha. Ja, se pravi, prvi fellowship je 3 ure 28, pol je Two Towers 3 ure 43, Return of the King 4 ure 11 minut. Dolga je, ha? Je. Jaz Po bi mojem, to ti že tako, malo, jaz veš. bi to tako, petek, sobota, nedelja. Jaz Začneš bi tako ob 6. sobota. Aha, tako po tednih, aha, da imaš malo mes za razmišljati. Ja, pa malo, veš, se spočiješ. Ne? Dej, vprašaj to. To je dan.
To Videl sem PS4. dupta nekje, ne vem, kaj boste ta ključek dobil. Kje se da to kupiti? To bo moj brat zrihtal najboljšo možno kvaliteto. A je stari. 8K obstaja? Ne, 4K. Ni 8K. Hmm. Se nimajo verjetno 8K projekcije. Ne, verjetno nimajo. Imajo pa LCD so to, a veš? Aha, ok. To je še boljše. Ja, mislim, najboljše bi bilo OLED, ampak ok. Ja, ampak toliko velikega OLED-a nimaš. Mislim, zanima me, tudi če bi lahko dobil nek tak tur, veš, da bi videl malo, kako izgledajo te. Ej, lej, če se jaz to zmenim, gremo Ja. tako reči, to bo ful smešen, če bojo oni to poslušali Dajmo tako, oni bojo to pogledali, mi pridemo, ko se to konča, ta dialog, pa bomo lahko tur, pa se malo še družimo z temi. Jaz sem mislil, da še nekaj in pol se nadaljuje v Lord of the Rings. Od Od dialoga, tako da ni še konc, zdaj šele začenjamo. Ja. Ja. Ali pa extended Tako da edition dialoga. Mi stopimo zdaj noter na 3, 2, 1. Ok, tako da.